Ko? Piraš piva. Are. Kao, nacionalni, slovenski, nacionalni program 2. Isti akteri, sam zvuči isti akteri kod, kod se organizirali. Da je njeno Slovenske akademije znanstvene umetnosti spregovori predsednik akademije dr. Rejka. Da, postavim mikrofon. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, spoštovani nekdanji predsednik Milan Kučan, cenjene akademikinje in akademiki, gospe in gospodje. Današnji posvet na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti ima dvojni pomen. Najprej posvet obeležuje 30-letnico izida 57. številke nove revije z naslovom Prispevki za slovenski nacionalni program. Predvsem pomemben pa je drugi cilj posveta, to je razprava o bodočnosti slovenskega naroda v prenovljeni Evropi. Skrb za prihodnost Slovenije in za prenove Evrope je tudi pomembna naloga Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Prav zato želim v tem uvodnem nagovoru spomniti na nekatere korake, ki jih je akademija na tej poti opravila v zadnjem času. Pomembna naloga nacionalnih akademij v 21. stoletju je svetovanje politiki. To svetovanje pa mora biti osnovano na znanstvenem premisleku. Svetovanje akademij poteka na nacionalnem, kakor tudi na internacionalnem nivoju. Učinkovit način svetovanja Nacionalne akademije je organizacija posvetov in simpozijov. Preko zaključkov posvetov akademija svetuje politikom na področju kulture, znanosti, izobraževanja, zdravja, varstva okolja. Zaključke posvetov pa preko medijev in prenovljene spletne strani sporočamo tudi širši javnosti. Ker znanost nastopa že v nazivu akademije, ni težko razumeti, da ji namenjamo posebno pozornost. Posebej občutljiva tema so mladi znanstveniki in znanstvenice. Med pomembnejšimi dogodki, ki jih je akademija organizirala v preteklem letu, naj omenim slovesnost ob 30-letnici zelo uspešnega programa mladih raziskovalcev, kateri je sledil posvet o prihodnosti tega pomembnega mehanizma v slovenskem raziskovalnem sistemu. Dogodek, ki je potekal pod pokroviteljstvom predsednika Pahorja, je bil opazno zabeležen v medijih. V preteklem letu pa smo pripravili tudi priporočila za ustanovitev in delovanje Nacionalne komisije za integriteto v znanosti. Enako kot znanost so pomembni posveti na temo izobraževanja. Pred dvema letoma smo v času zaznavanja številnih nepravilnosti v našem visokem šolstvu pripravili posvet z naslovom Stanje in vizija razvoja slovenskega visokega šolstva. Na tem posvetu smo opozorili na probleme, kot so počasno posodabljanje in internacionalizacija visokega šolstva,
slaba zaposljivost diplomantov nekaterih študijskih programov, nezadovoljivo nagrajevanje odličnosti in učinkovitosti univerzitetnih učiteljev, šibka kvaliteta nekaterih študijskih programov in previsok odstotek slovenske študirajoče populacije. Dobro smo se tudi zavedali pomembnosti izobraževanja pred prihodom na univerzo. Tako smo opozorili na preveč permisivno šolanje v osnovnih in srednjih šolah. Posebne, bolj specialne posvete pa smo organizirali na teme poučevanja biologije, kemije, fizike in tehnike na srednjih šolah. Prav pred kratkim pa smo pripravili posvet na temo zahtevnosti in pravičnosti pri splošni maturi. Ministrica, ki vodi službo vlade za razvoj in evropsko kohezijsko politiko, se je obrnila na akademijo splošno za pomoč pri kreiranju strategije pametne specializacije. Predloge za krepitev inovacijske sposobnosti gospodarstva so usmerili v razvoj srednje in visoko razvitih tehnoloških rešitev na nišnih področjih zdravega, bivalnega in delovnega okolja, naravnih in tradicionalnih virov za prihodnost ter sodobne industrije. Na seriji posvetov z naslovom Gozd in les so predavatelji in razpravljavci upozorili na današnje stanje v gozdarstvu in lesarstvu in nakazali smernice za izboljšanje na podlagi znanstvenih in strokovnih izsledkov. Razred za zgodovinske in družbene vede je pripravil posvet o etiki javne besede in o sovražnem govoru. O nekaterih temeljnih vprašanjih svobode izražanja ter prizadevanju za dvig ravni komuniciranja o javnem življenju so razpravljali ugledni Slovenci, ki se pri svojem delu srečujejo s problemi sovražnega govora. Mediji so posebej prijazno sprejeli posvet z naslovom Krasni novi digitalni svet, na katerem smo razpravljali o nevarnostih, ki jih prinašajo računalništvo, umetna inteligenca in internet. Razred za umetnosti je predstavil knjigo Humanizem in humanistika s prispevki simpozija, ki je potekal v letu 2015. Odlično po vsebini in tudi na pogled zelo lepo knjigo smo pred poletjem poklonili predsedniku republike, predsedniku vlade, ministrom, rektorjem in direktorjem inštitutov, s katerimi največ sodelujemo. V zvezi z nacionalnim svetovanjem naj omenim še dve izjavi Slovenske akademije znanosti in umetnosti. V letu smo javnosti smo sporočili izjavo z naslovom Za pravico do groba. Nedavno smo v dnevnem časopisju lahko prebrali, da je bila naša izjava omenjena kot pobuda za pokop nepokopanih v parku Dobrava v Mariboru. Ne brez dolgotrajnega pregovarjanja smo se poenotili tudi glede izjave o učnem jeziku na slovenskih univerzah. Evropske nacionalne akademije pa imamo zanimivo možnost svetovati tudi na mednarodnem nivoju. Evropska komisija je namreč nedavno ustanovila mehanizem SEM, Scientific Advice Mechanism. Mehanizem deluje v hierarhični strukturi, kjer je na vrhu tako imenovana High Level Group, na drugem nivoju so konzorcije akademij in na spodnem nivoju so nacionalne akademije. Slovenska akademija se je na to pobudo že odzvala. Druga možnost aktivnega sodelovanja v mednarodnem svetovanju predstavlja sodelovanje z Evropsko akademijo znanosti in umetnosti v Salzburgu. Akademijo vodi več multinacionalnih projektov, med katerimi je v sedanjem času najbolj zanimiv projekt Next Europe, katerega cilj je poiskati smernice za nadaljni razvoj Evropske zveze. Moto projekta je There is no alternative to Europe. Pomemben projekt Evropske akademije so tudi konference podonavskih akademij, ki so preko neformalnega dialoga med predstavniki akademij osredotočajo na razvoj v Donavski regiji. Lansko leto smo 7. konferenco podonavskih akademij organizirali v Ljubljani. Konferenca je potekala pod pokroviteljstvom predsednika Boruta Pahorja. Obravnavali smo teme, kot so majhna in srednja velika podjetja, voda, energija in varna prehrana. Pomemben primer svetovanja na mednarodnem nivoju je predstavljala tudi organizacija mednarodnega simpozija skupaj z eno najstarejših evropskih akademij Leopoldino. Na tem simpoziju so bili obravnavani urgentni problemi povezani s človekovimi pravicami migrantov. Čisto na koncu se želim na kratko dotakniti svojega področja, to je robotike. Na akademiji smo v zadnjem času organizirali dva poseta z naslovoma Robotika in umetna inteligenca in biorobotika. Robotika jutrišnjega dne se bo bistveno razlikovala od današnje industrijske robotike, ki roboti zaradi varnostnih razlogov opravljajo svoje naloge z žičnimi ogradami. Roboti, ki jih znamo razvijati danes, znajo zaznavati najneznatnejše dotike med robotom in človeškim operaterjem, kar omogoča takojšno zaustavitev robota in s tem popolno varnost. Biološko zasnovani pristopi k gradnji robotov omogočajo tako imenovano mehko robotiko. Tako prehajamo v novo obdobje robotike,
ker bosta človek in robot skupaj opravljala številne operacije, ki jih doslej ni bilo mogoče robotizirati. Hkrati pa postaja večna tudi zaskrbljenost, da roboti zrinjajo človeka iz proizvodnih procesov. Pomembno se je tudi zavedati, da Slovenija postaja vse bolj dežela robotike. Odlikujemo se z univerzitetnim izobraževanjem, ki ima daljšo tradicijo kot marsikateri drugi evropski državi. Učbeniki slovenskih avtorjev se uporabljajo na številnih tujih univerzah. Slovenski raziskovalci sodelujejo v mnogih mednarodnih projektih, predvsem na področjih humanoidne robotike in rehabilitacijske robotike. V Sloveniji imamo večje število uspešnih, majhnih in srednje velikih podjetij, ki uvajajo robotske proizvodne celice doma in na tujem. Uresničujejo pa se tudi več desetletij stare sanje robotikov. Slovenija bo v okrilju koncerna Yaskawa začela s proizvodnjo svojih robotov. Kadarkoli imam priložnost, da obiščem kakšno uspešno slovensko visokotehnološko podjetje, mi tak obisk polepša dan in potem lažje verjamem v svetlo bodočnost Slovenije. Spoštovani gospod predsednik akademije, akademik Hribar, visoki gosti, gospe in gospodje. V svojem nastopu bom podčrtal vzajemnost, prežetost nacionalne ideje in evropske ideje pred 30 leti in aktualnost te vzajemnosti in prežetosti nacionalne ideje in evropske ideje 30 let kasneje. Zavzel se bom, da bolj pogumno, da Slovenci bolj pogumno razmišljamo svojo glavo, vendar enako kot pred 30 leti v evropskem kontekstu. Ko so sredi 80-ih let prejšnjega stoletja prispevki za slovenski nacionalni program utemeljili zgodovinsko potrebo po osamosvojitvi Slovenije, so hkrati poudarili njen evropski kontekst. Drugače povedano, zamisli o slovenski naciji ni navdihovala težnja po nacionalistični osamitvi, marveč želja po osamosvojitvi in pridružitvi evropskim narodom in državam. Ta odlična presoja je bila tudi, kot se je izkazalo kasneje, odločilna. Slovence in Slovenijo je po razglasitvi lastne države, njeni vojaški obrambi in diplomatskem priznanju takoj strateško usmerila v evropski združevalni proces. Leta 2004 je Slovenija postala polnopravna članica Evropske unije. Samo nekaj let kasneje je postala tudi članica evropskega, evrskega območja in Schengen. Skratka, umestila se je v jedrno skupino Evropske unije. Površni opozorovalec bi tedaj lahko napačno uskliknil, da je glede usode naše nacije in države tako rekoč konec zgodovine in da bo po vsem tem samo priča njenemu recikliranju. Finančna, begunska in varnostna kriza Evropske unije so v zadnjih letih tako površno gledanje postavile pod velik vprašanj. Ne gre samo za manj predvidljivo prihodnost Slovenije v Evropski uniji, temveč, kar je zelo pomembno, za bistveno manj predvidljivo usodo Evropske unije same. Tvega mnenje, da so prej omenjene krize in drugi razlogi tudi posledica neučinkovitosti obstoječe institucionalne ureditve Evropske unije. Takoj sprejmem kritiko, da zato nimam čvrstih in neizpodbitnih dokazov. Kljub temu bi ustrajal pri oceni, da je za dolgoročni obstoj in krepitev Evropske unije potrebna tudi njena institucionalna reforma. Nedavno so vodilni predstavniki Evropske unije ponovno podčrtali, da v obstoječih razmerah, tudi ob robu Brexita in ostalih problemov, začetek razprave o institucionalni reformi EU ni niti koristen, niti mogoč. Zaradi krepitve nezaupanja od Evropske unije same, ki ga ilustrirata tudi rastoča pojava populizma in nacionalizma, ter vračanje pozornosti k nacionalnim državam, ne bi, po njihovem mnenju, taka razprava
to vrstne strasti samo podkrepila. Ne pravim, da delno nimajo prav. Dolžan pa sem upozoriti, da je to zelo pasivno odzivanje na zaskrbljujoče procese erozije Evropske unije in da bo prej ali slej napočil čas, ko bo potrebno sprejeti razumno tveganje za alternativo temu dogajanju. Ne znam dokončno presuditi, ali smo podpisniki Ljubljanske pobude za nov ustavni postopek in za nov osnutek pogodbe ustave Evropske unije izbrali najboljši čas. Osebno pa mislim, da se je Evropska unija glede njene sedanjosti in prihodnosti že znašla v položaju, ko je prav zaradi njene pospešene erozije čas za tako pobudo vselej pravi čas. V tem smislu je mogoče do določene mere vleči vzporednice med tedanjimi prispevki za slovenski nacionalni program pred 30 leti in ljubljansko pobudo pred časom. Spričo prelomnosti in referenčnosti prispevkov se zdi seveda taka primerjava, vsaj zaenkrat, predvsej domišljava. Vendar, podpisnikov ljubljanske pobude ni gnalo stremljenje po nekem političnem ali intelektualnem prestižu, po zgodovinskih usporednicah s prispevki ali podobno zgodbi. Pripravi osnutka nove pogodbe v ustavi, tukaj gre do zasluge profesorju Jambreku in njegovim sodelavcem, in zlasti k podpisu ljubljanske pobude nasesilila obstoječa vsestranska mlačnost, ki nemočno in malodušno spremlja obstoječo krizo Evropske unije in njeno negotovo prihodnost. Kljub temu je za današnjo potrebo vendarle mogoče potegniti vsaj nekaj usporednic med prispevki sredi 80-ih let prejšnjega stoletja in pobudo 30 let kasneje. Bistveno je, da sta oba dokumenta nastala v času, ko se je zdelo samoumevno nadaljevanje nekega sistema nemogoče, tako pred 30 leti kot danes. V obeh primerih so oziroma potekajo procesi, ki silijo v prav obratno smer od alternativnih zamisli tako v prispevkih kot v pobudi. In tretjič, čas, v katerem sta obe pobudi trčili na dvom in celo ostro kritiko javnosti, se je zdel sprva povsem napačen. Iz zgodovinske perspektive pa je vsaj za prispevke danes nedvoumno mogoče reči, da so prišli v roke Slovencem ob najboljšem možnem času. V času, ko so se mnogi drugi jugoslovanski narodi v vrhuncu krize šele idejno iskali, smo Slovenci imeli zamisel svoje prihodnosti, ki smo jo, kot rečeno, že takrat postavili v evropski kontekst. Zelo si želim, da bi bilo mogoče čez 30 let, vsaj približno enako reči tudi za pomen ljubljanske pobude. Po mojem mnenju je njen pomen v tem, da je presekala intelektualno in politično molčečnost glede alternativ razkrajanju Evropske unije. Sploh ni bistveno, ali se načelni podporniki te pobude v celoti strinjamo z vsemi njenimi določbami. Bistveno je, da razumemo potrebo po gnetenju intelektualne in politične moči in poguma za sprožitev novega ustavnega procesa. Vem iz pogovorov, da mnogi voditelji Evropske unije menijo, da obstoječa Lizbonska pogodba zadošča za premagovanje sedanjih izzivov. Menijo, da je potrebno le bolj vešče uveljaviti. Tudi s tem se deloma strinjam. Najbolj pa me vendarle vznemirja njihova ocena, da bi morebitna skupna evropska razprava o novi ustavi zdaj samo pospešila razpad Evropske unije. Če bi se taka ocena izkazala za točno, potem je absolutno jasno, da tudi najbolj vešče in bolj uspešno uveljavljene sedanje Lizbonske pogodbe ne bo rešilo poglabljajoče se krize. V tem smislu smo, in s tem zaključujem, gospod predsednik, prišli do točke, ko se tudi z ljubljansko pobudo razmišlja o pravem času, o pravih zamislih. To je legitimna razprava, vendar se mora vedno znova zavedati, da so napačne zamisli že na delu v napačnem času. Pretirano odlašanje z razumnim tveganjem glede alternative bi se utegnilo zgodovinsko pokazati za usodo. Bistvo ljubljanske pobude je oživitev, renesansa Evropske unije. Ljubljanska pobuda se prizadeva za nov ustavni postopek, predlaga tudi osnutek besedila nove ustave,
vendar je, kot rečeno, ta hip vsaka posamezna določba manj pomembna od zamisli, da dolgoročno Evropska unija lahko obstane in se okrepi le pod pogojem pomembnejših institucionalnih sprememb, ki morajo imeti ljudsko in demokratično legitimacijo uveljavljene na suverenih državah. Če se zdi, da je ta pobuda prišla prehitro, ne bomo podpisniki vsi, ki jo podpirajo, nič jezni, če se bo v razumnem roku vendar razdela potrebni večini dovolj dobra zamisel. Seveda so mogoče tudi drugačni razvoji evropske geopolitike. Kot predsednik republike sem že večkrat izjavil, da se bomo Slovenci in Slovenija uspešno znašli tudi v takih zahtevnejših pogojih. Vendar bi bilo za Slovenijo, za naš narod in druge, s katerimi živimo bolje, bolj varno in bi prineslo več blaginje, če bi namesto tega bili priče renesansi Evropske unije, za kar se zauzemamo. Hvala, gospod predsednik. Zahvaljujem se predsedniku za natančno izbrano sladobicom prikaz situacije, v kateri smo. Sedaj bi pa prosil prijatelja, sodelnika Nika Rafenarja, tedanjega urednika Nove revije, s tem pa tudi 70. številke na Olerovije, sklopi, da se našli nacionalni program, da nam spregovori o pozadju tega programa. Hvala lepa, vse najlepše pozdravljam. Skušal bom nekako na kratko počrtati, da ne bi rekel politične razmere, iz katerih je sploh vzniknila, in se potem 82. leta tudi udejavnila prva številka Nove revije. 5 let kasneje pa seveda tudi 57. številka s podpisom prispevki za slovenski nacionalni program. Skušal bom povzeti na kratko to, kar sem v daljšem tekstu tu zapisal. Že dlje časa se pri intelektualcih in tudi sicer moralno občutljivih ljudeh postavlja v ospredje vprašanje, ki je integralno povezano na eni strani z razpadom hiliastičnih ideologij, na drugi pa z neoliberalističnim apetitusom različnih klikaških in lobističnih energij, ki se kažejo v aktualnem družbenem dogajanju, ne samo v primarstvu. Ta civilizacijski sindrom, kažemo posod po svetu, še najbolj pa izstopa v postkomunističnem svetu in seveda tudi na slovenskem, saj so razpadli nekdani totalitaristični družbeni normativi, ki jih niso mogli nadomestiti nobene trdne, tradicionalne, humanistične vrednote in norme, ker so pod pritiskom zakrnele v novih razsežih sedanjega zgodovinskega trenutka in prevrednoten in vrednot pa zato, ker niso dovolj vitalne, tudi ne dosegajo pravih formativnih učinkov v družbi. Posledica tega je, da smo priča tistemu stanju duha v slovenski družbi, katerega emanacija je razpad moralnih imperativov, če parafraziram Kanta, s tem vezi pa tudi očitna zapostavljenost družbenega etosa. Dokazov za to je vse več in več in jih ne bom naštel, se vsak dan vsebujejo vsi množični mediji. Sprašujem se, ali je glede na pomankanje, bi rekel, teh moralnih kriterijev, humanistika v krizi, kako je razvidna v družbeni nomenklaturi, kje je občutiti insuficience, ki vplivajo na nizko stanje duha v našem političnem, gospodarskem, kulturnem in drugem dogajanju. Kakšna sta vloga in poslanstvo cerkve?
kako je z individualno moralo in družbenim etosom, ali je brez refleksije in kritičnega samopremisleka sploh še mogoče sebi, družbeni naciji, zagotoviti identiteto in tako dalje. Skratka, teh vprašanj je cela vrsta in tu bom seveda preskočil nekaj teksta in se navezal na naslednje vprašanje. Nizko stanje duha na Slovenskem je pogojeno z mentalno bedo, ki izhaja vsega deset povedano. Ali drugače rečeno. Nobene žive iskre ni, ki bi vzbujila latentne potencijale in energije, da se slovenski svet in država izgreve ta izmočevarjo, kateri če mimo. Zato tudi ni nobenega verodostojnega državnika. Družbeni etos, kot sem že rekel, ponikno razraščata pa se subjektivistična samovolja, nima nobenega korelata v kakršnem koli družbeno moralnem vodiku. Ko se sprašujem vsem tem, me seveda stiska za grlo, ker se moramo kar naprej vračati k vprašanju sprav. Dokler ne bomo razrešili te svoje težave, nas bodo samo nekaj primerov, Huda jama, Tehtar, Rok, Crn grob in še cela vrsta drugih, grobišč po vojni, brez sobe, pobitih in zakopanih na naših tleh opominjali, da smo civilizacijsko in etično pohabljena nacija, ki se ni zmožna izkopati iz tranzicije. Ne le, da v parlamentu niso sprejeli lustracijskega zakona, ko ga je predlagal Pučnik. Podpisali in podprli niso niti evropske spomnice oziroma deklaracije, ki zavržno obsoja vse tri evropske totalitarizme v 20. stoletju, fašizem, nacizem in bolševizem. V zadnjem obdobju pa je tudi pa je na nuli tudi tista državotvorna zavest, ki se je izrazila s plebiscita. Vse to je očitna posledica naše, bi rekel, kulturne in politične insuficientnosti. Vprašanje alienacije je temeljno povezano z načinom biti vsega sveta in ni vezano zgolj na trenutek in neomejeno zgolj na Slovence. Meni se kaže tako v globalnih razsežnosti kot v podrobnosti. Najbolj razločno pa jo je vsakodnevno zaznati v medijih. Laž in resnica se prekrivata in skupaj tvorita našo virtualno resničnost, ki ji verjamemo, da je prava in edina. Še bolj pa se bo očitno razlohotila v prihodnosti. Zato me skrbi, da se bo avtentična zgodovinska resnica naše dobe zelo kmalo uveljavila v Huntington prvi pregovor o tem dosti jasno, trku civilizaciji in vsem tistem, kar v temu sledilo. Kajti v virtualnem svetu je tudi smrt le privit. Čeprav so prispevki za slovenski nacionalni program v 57. številki nove revije 87. leta pomenili disidentsko in intelektualno dejanje v nekdanjem jugoslovanskem političnem prostoru. Čeprav je to dejanje temeljilo v duhovno-avtohtonem premisleku, ki naj osvetli položaj slovenske nacije in družbe v kriznih razmerah, kakršno so jo substancialno čedalje globlje načenjale, in je bilo zato nujno in neodložljivo, da se pokaže ne le na vzroke in posledice, ampak krati nakaže tudi opcije za izhod iz tega zgodovinskega klinča,
čeprav si nihče od pisov prispevkov ni umišljal, da zapisane besede nosijo samo kaj več od tveganja, kakršno se boje sleherni mišljenski utopos, ki pa je bil v političnem partijskem, unističnem partijskem sistemu, kaj hitro označen za politično subverzijo. Je 57. številka doživela usodo, ki daje se vtiti, da je bila po pomembni sestavini, da ji je bila po pomembni sestavini znotraj partijskega obračuna med staro komunisti in mlado komunisti, a pa evrokomunisti vnaprej pripravljena. Če ne bi bilo tako, bi partijska oblast izdala te številke že vkali za to. Od izida tega spopada pa je bilo odvisno tudi to, kaj se bo zgodilo z revijo v uredniki pisci pisci. Nova revija je tako nehote in proti svoji voli, 57. številka je bila samo kulminacija, podpirala tisto komunistično grupacijo, ki je v nasprotju s centralisti, dovolj dobro zaznala dezintegracijske procese Jugoslovanski partiji in jih kasneje tudi neposredno poskuševala s tako imenovano znotraj partijsko alternativo, ki jo je prežvajala nekdanja za SMS. V sklop tega dogajanja sodijo tudi parole o evrokomunizmu, o socializmu s človeškim obrazom, o sestopanju z oblasti in podobno. Da preskočim še kos. V slovenskem in širšem jugoslovanskem prostoru je nova revija s to številko patucice odigrala vlogo grešnega koza, na katerega so se imeni jugoslovanskega internacionalizma, da obratstvo in enotnost ne govorim, zlivale goljite vsakršnih političnih diskvalifikacij in obsod, ki so seveda v prvi vrsti udrihale po nacionalistični, narekovajte rečeno, naravnanosti v njej objavljenih spisov. Tako si je docela neutemeljeno pridobila sloves slovenskega pandana srbskemu memorandum, čeprav je bil šlo v našem primeru za premisle, ko izhode iz jugoslovanske krize, glede na vitalne interese in zgodovinsko perspektivo Slovencev, torej za izpostaviti in obrambo tistih habitualnih raztežnosti slovenske nacionalne eksistence, ki so bile s poskusom zveznih ustavnih sprememb, temeljno ogrožene, pri tem se spomnimo samo razpitih skupnih jer v sistemu izobraževanja. Medtem, ko je šlo pri memorandum srbskih akademikov za hegemonistični veliko-srbskih program, katerega posledice so se v vsej grozovitosti pokazale že 3 leta kasneje in jim še danes ni videti. Se uprečujem, krčem s fotoma. Če se ne bi zgodilo v slovenski partiji tudi ta, bi rekel, alternativni evrokomunistični trendi zopet centraliste, se pravi, bio nova revija v drugačni razporeditvi moči, ne odnesla le z odstavitvijo glavnega in govornega urednika, čemu bi seveda sledila tudi huda, bi rekel, intervencija sodstva in ukinitev in sodnih procesov. Namesto tega je Slovenija lahko ponudila Jugoslaviji evfemistični
socializem s človeškim obrazom, to citiram Milana Kučana, s katerim je partija dokazovala svojo liberalistično usmerjenost, ki se je sčasoma najbolj razvidno izrazila v zračju levičarske alternative. Pohiteti sem že dolg. Se upravičujem, bom na kratko zaključil. V glavnem nekaj stvari sem to nanizal. Bistveno je pa zdaj to, o čemer so že pred mano govorili avtori svojih prispevkov, da je tudi naša vloga v Evropski uniji zelo dvoumna, če ne bomo znali trdno postaviti tistih izhodišč, ki so vezani na našo identiteto in seveda na naše interese, ki so v bistvu življenjske. Kaj je z Evropo narodov in njihovih kultur, ki so imele skupnih evropskih duhovnih korenin, hkrati tudi specifičen kulturni razvoj? Jo integrirati, pustiti, da jo posrkajo v središču usmerjeni pokoji, ali ni govorjenje o identitetah malih narodov, minornih kultur in njihovih jezikih samo še blebetanje, ekološko, narekovajte rečeno, vprašanje, vsebinski smisel pa se bo prej ali slej izgubil. Če bosta, oziroma še dolgo, bosta obstajali dve Evropi, vzhodna in zahodna, pa tudi severna in južna, se pravi, da toda brez izkušnja vzhodne Evrope zahodni del ne more razumeti celotnega kontinenta. Disidentski kritični intelektualci z vzhoda so v totalitarnih razmerah razvijali poseben občutek za tiste kriterije, ki Evropo delajo za več kot zgolj prostor skupne ekonomije in prava, namreč za prostor skupnega zavedanja z vsemi tragičnimi izkušnjami zgodovine in tavanji pri iskanju smisla. Ali pomeni konec prejšnjega stoletja v Evropi hkrati s koncem ideologij, velikih moralnih, socialnih in drugih eskatoloških načrtov za naše zemljsko bivanje, tudi konec utopij? Kakšen je račun stoletja upanj, ki so se končala z gulagi, kaceti in na zadnje rešitev vsem spacem berlinskega zidu? Ali je dovolj zagotovil, da te zgodbe, te velike zgodbe ne smemo ponoviti? Ali smo se zaradi tega pripravljeni odreči sleherni utopiji? Je konec metafizike, konec vsakršne vizije, se sprašujem. In še, da strne v zaključku, da vas nam predok s temi dilema umoril, bolj strneno bo to seveda objavljeno. Zborniku. Ali kultura v sodobni družbi lahko prevzame intermedialno vlogo, ki bi preprečila disperzijo Evrope in seveda vseh teh nacionalnih entitet, ki se v njej izdržujejo? Kako na podlagi teh entitet? Kako lahko kultura v času, ko se vse bolj zabrisuje na njeni vrednostni horizonti, tvori svet? Ali tradicija evropskega humanizma še daje osnovo za soočenje s temeljnimi problemi individualnosti, ki se pasivizira, in človeštva, ki se globalizira? Kaj lahko v vrednostnem pogledu da srečevanje z zunaj evropskimi kulturnimi
in religijskimi tradicijami. Je planetarni etas realnost, utopija ali mešilo, mešilo. Je realnost totalni spopad civilizacije. S tem končujem. Hvala za pozornost. Zahvaljujem se, ker je nekaj tako navodno pogled za humanitarno panoramo, pregledno panoramo na tekranjo in sedanjo situacijo. Zdaj bi pa prosil doktorja Dimitrija Rupra, ki bi te zdaj odgovoril, vedno, da ima pa vedel, da te kazenski odgovarjal za vsako številko stropice, kot vse, kar je za številka izhajala. Vsi vemo tudi, da je bil dr. Dimitrij Rupel prvi minister za zunanje zadeve, Republike Slovenije in zato rekel sem, da pa on z ospredja pokaže. Hvala lepa, gospod predsednik akademije, Tine, spoštovani kolegice, kolegi. Naslov mojega prispevka je, kakšna 57. številka nove revije bi bila primerna za današnji čas. Ali je danes mogoča nova v današnjem času primerna 57. številka nove revije? S čim bi danes dosegli podoben učinek, kot smo ga posegli leta 1987. Kateri današnji problemi so primerljivi s problemi, ki smo jih občutili v drugi polovici 80-ih let in s katerimi smo se ukvarjali v prispevkih za slovenski nacionalni program? Ali je mogoče v današnjih problemih govoriti na enak način kot pred 30 leti, ali je za razpravo o njih in za mobilizacijo javnega mnenja primeren zbornik, kot je bila 57. številka? Kdo so današnji novorevijaši? Kdo so avtori aktualnih prispevkov, premislekov o slovenski narodni usodi? Katera so bistvena vprašanja današnjega časa? Kdo jih zamolčuje? Kdo noče slišati zanje? Kdo jim nasprotuje? Čeprav novi reviji in 57. številki ni mogoče pripisati vsega, kar je sledilo, je vendar dejstvo, da je kmalo po 57. številki prišlo do takovane pisateljske ustave, da so nastale do tej prepovedane politične stranke, da se je pojavila Majniška deklaracija, da je padel Berlinski zid, da se je zgodil slovenski plebiscit, da smo vstopili v vojno z Jugoslavijo, ki je kmalo potem razpadla, na kar je razpadla še Sovjetska zveza. Doživeli smo konec socializma in hladne vojne. Čisto vsega, kar sem naštel, seveda ni mogoče pripisati novi reviji, nekaj pa že. Dovolite mi, da naštejem nekaj najbolj nujnih vprašanj, ki bom bolj ali manj površno pač predstavil. Prvo vprašanje, brezbrižnost do konca hladne vojne in slovenske osamosvojitve. Drugo vprašanje zadeva procese legitimizacije poznega socializma. Tretje, zagonetnost slovensko-hrvaških odnosov. Četrto, izrabljenost evropskih vrednot in veziva. In peto, neustrezna evropska politika v zvezi z migracijami in zunanjo mejo Evropske unije. Pojdimo po vrsti. Po drugi svetovni vojni je preko Evrope od Ščečina do Trsta pada železna zavesa. Slikovite prispodobe, ki spominja na gledališče, kjer takšna zavesa varuje auditorij pred požarom, se je domislil Winston Churchill, da bi Zahod posvaril pred požarom komunizma. O tej pregradi danes bi rekli, v računalništvu je to udomačeno, firewall, niso govorili komunisti, ampak kapitalisti. Vsebina njihovega govora pa je bil strah. Socializem je bil v tistem času zgolj prav uspehu in Zahod je mrzlično iskal protistrup. Leta 1961, ko so vzhodni Nemci postavili Berlinski zid, je bil položaj drugačen. Takrat so se bali komunisti.
Schengenski sporazum iz leta 1985, imenoval ga bom žametno zaveso, je bil vrhunski dosežek Zahoda, ki ga lahko povežemo s pojmi kot so pogum, samozavest, blaginja, veselje in udobje. V Ameriki je bil predsednik Reagan, v Vatikanu papež Janez Pavel II, na Poljskem Valenca, v Moskvi Gorbačov, v Beogradu so pripravljali memorandum Srpske akademije znanosti in umetnosti, v Ljubljani pa 57 številko na Ljubljani. Konec hladne vojne je bil tako rekoč zavogaven. Gospe gospodje, Jugoslavija je razpadla približno v istem času kot Sovjetska zveza. Morda je ob tem treba pripomniti, da njuno razpadanje in končni razpad konec 1991 nista bila nujno škodljiva procesa. Vendar ostaja vprašanje, ali sta se ti dve mnogo narodni ustanovi podrli, ker so ju bremenili notranji spori, razlike in protislovja. Zakaj niso propadle druge mnogonarodne povezave, kot recimo Belgija, Švica, Indija, Južna Afrika, Kanada, Velika Britanija? Jugoslavija in Sovjetska zveza sta razpadli, ko je popustilo vezivo, ki ga za eno besedo, čeprav gre za večkomponentno vezivo, imenujemo socializem. Razlogi za ponov socializma so bili materialni, zdaj gospodarski, tehnološki, vojaški in nematerialni, moralni, ideološki. Obupani, vendar spretni, komunisti so se pridružili opoziciji oziroma celo zasedli njen prostor. Postali so kapitalisti in nacionalisti. Okrevanje se je za komunistične države začelo okrog 45 let po ameriškem Marshallovem programu, torej skoraj pol stoletja prepozno. Za obnovo po koncu hladne vojne so uporabili preskušeno vezivo nacionalizem, kar predstavlja seveda neko težavo in oviro za mednarodno povezavo. Ob tem imamo opraviti z novim ali ponovnim upravičevanjem ali, če hočete, stujko legitimizacijo socializma. Tu pa tam se pojavljajo nostalgične tožbe in celo slavospevi v zvezi s socializmom, tudi v zvezi z Jugoslavijo in Titom. Upravičevanje socializma vsebuje robate politike, kot je preganjanje zasebnega šolstva in zdravstva, in manj robate politike, kot je, če ponovim neko duhovito oznako, neslovensko, propagiranje sveta biciklistov in vegetarijancev. Kada so na oblasti v Sloveniji, to velja za 80% časa po osamosvojitvi, kada so na oblasti pozni socialisti, mrzlično ustanavljajo tako imenovana družbena gibanja, nevladne in kvazi nevladne organizacije, propagirajo moderne vrednote od ekologije do feminizma in istospolnih porok. Pri tem pa budno pazijo, da se ne bi razmahnila privatizacija državnega premoženja, in da bi v dometu njihove politike ostali pravosodje, mediji, šolstvo in zdravstvo. Sicer ima današnje upravičevanje socializma pretežno kadrovske in personalne pojavne oblike. Pomembno vprašanje, s katerim bi se morali ukvarjati v morebitnih novih prispevkih, je vprašanje, ali upravičevanje oziroma upravičevalci socializma predstavljajo nevarnost za nov razkroj, ali ne mara nove procese poenotenja in zedinjevanja, skratka za grožnjo stabilnosti 26 let stare države. Ob tem se odkriva še neka druga aktualna razprava, namreč polemika med tako imenovanimi liberalci in tako imenovanimi protiliberalci. Tako imenovani liberalci seveda tu pa tam upravičeno kritizirajo tako imenovano desnico, populiste in nacionaliste. Zanimiva pa je predvsem njihova prizanesljivost do levičarjev, socialistov in komunistov. Ko tako imenovani liberalci govorijo o Madžarski in Poljski, sicer ugotavljajo, da je politika v teh državah obremenjena s komunistično dediščino, vendar komaj opazijo, da so bili zidovi, žične ograje, teorije zarote in izključevalna govorica, najprej in predvsem značilnost komunističnih režimov pred padcem Berlinskega zidu. Viktor Orban na domnevo takovanih liberalcev odgovarja,
da bo Mađarska gostoljubna do priseljencev, če bodo spoštovali njeno kulturo in njene zakone. Nasprotuje pa sistemu priseljenskih kvot, čež da pomenijo vabilo migrantom, ki si hoče ustvariti boljše življenje, predvsem pa trgovcem, ki organizirajo preseljevanje. Novi demokratični režimi v vzhodni Evropi niso v sporu z evropskimi liberalnimi vrednotami, ampak s poznim socializmom, ki ga v nekdanjih komunističnih državah uvajajo dediči in potomci komunistov, ti pa niso samo v opoziciji, ampak bodi si so, bodi si so bili, verjetno pa bodo spet marsikje na oblasti. Zdaj v primeru je Slovenija. Novi demokratični režimi v srednji in vzhodni Evropi bolj kot liberalce zavračajo pozne oziroma zaostale socialiste. Nekatere kritike ameriškega predsednika, recimo njegove pobude za gradnjo zidu med drugimi državami Amerike in Mehiko, so neupravičene. Saj se Trump ne boji, da bi Američani ušli v Mehiko. Kot se branilci šengenskega sistema ne bojijo, da bi Evropejci ušli iz Evrope. Torej je primerjava z berlinskim zidom, ki se tu pa tam pojavlja, neumestna. Morda pa aktualno slovensko upravičevanje socializma ne bi smelo in ne bi moglo biti prednost na naroda novih prispevkov. Morda pa bi se lahko temu tudi odrekli. Slovenska politika se že dolgo in neuspešno ukvarja z urejanjem slovensko-hrvaških odnosov. Predvsem pa z vprašanjem meje, ki je del zunanje meje Evropske unije oziroma šengenskega sistema. Pogosto, predvsem od začetka našega stoletja naprej, se pritožujemo zaradi hrvaške nezanesljivosti in neverodostojnosti, ko gre za spoštovanje dvostranskih in mednarodnih dogovorov. Ob tem pozabljamo, da so se Slovenci predtem vsaj stolet, če več, naslanjali na Hrvate, se sklicevali na Hrvaško od slovenskega večvredno državno pravo, za prestolnico svoje države smatrali Zagreb in dopuščali, da so tudi državniki Slovenijo in Hrvaško imeli za sijanska dvojčka. V luči takšne zgodovine ni presenetljivo, da so Hrvati v času jugoslovanske krize in slovenskih prednosti postali ljubosumni in zavistni. Ni presenetljivo, da so med pogajanji za vstop v Evropsko unijo ustvarili vedno nove prioritice, ki bi jim pomagali pri določanju državne meje, na to pa nervozno reagirali na podporno slovensko izsiljevanje. Zanj se še danes maščujejo z izvirno bančniško logiko v zvezi z Ljubljansko banko, s prisluškovanjem nasprotnikom v pravdi pred Haškim sodiščem z različnimi cimosi in tirani. Slovenija bo, če se ne bo odklopila od hrvaškega vlaka in če ne bo izbrala drugega tira, postala na stepen tiru. Morda bi se morali tokrat ukvarjati predvsem z Evropo, z Evropsko unijo in severnoatlantskim zavezništvom. Pomisleki o zanesljivosti povezave so se namreč pojavili tudi pri Evropski uniji in to kmalu po koncu hladne vojne, recimo leta 1994 v razpravi o širjenju in poglabljanju. Razprava je trajala 10 let in Evropska unija se je iz šesterice razvila v 4-krat večjo organizacijo, ki je ni povezovalo nobeno klasično vezivo, ampak raznolikost. Raznolikost, ki je nekakšna osrednja vrednota liberalne demokracije. Ta je s padcem berlinskega zidu izgubila tudi nasprotni pol, ki jo je bil ohranjal v dostojnih kondicijah. Razrušila sta Zahod in Evropska unija postala brez sovražnikov, tako rekoč brez dela in po mnenju nekaterih brez smisla. Svarilo je prišlo že leta 2005 s francoskim in nizozemskim referendumom, ki je zavrnil pogodbo o ostali z Evropo. Proces preoblikovanja Evropske unije v strateško, brez demokratičnega deficita organizirano, moderno in dostojno svetovno silo je bil zaustavljen. Po letu 2008 so se nekatere članice zapletle v praktično nerešljive finančne probleme. Leta 2015 pa so 100.000 migrantov iz vzhoda in juga razdrli šengenski sistem, to se pravi zunanjo mejo Evropske unije. Polom šengenskega sistema
pomeni diskvalifikacijo evropske varnosti, ki bi lahko postala vezivo ali vse močna komponenta novega evropskega vezima. Za povrh je Evropsko unijo zapustila ena njenih največjih in najbolj vplivnih držav, Velika Britanija, ki je bila botrovala, če ne nastanku Evropske unije, pa vsekakor nastanku Atlantske listine, Zahodne Evropske unije in NATO. Izstop Velike Britanije iz Evropske unije ni nemogoče primerjati z izstopom Slovenije in Hrvaške iz Jugoslavije ali, recimo, predpostavimo Rusije iz Sovjetske zveze. Ali z razpadom Varšavskega pakta. Edina rešitev je plebiscitarni izbor trajnih perspektivnih evropskih vrednot in vzgoja za sožitje identitet, pri čemer bi morala imeti prednost evropska identiteta. V državnih šolah bi morali gojiti spoštovanje državne identitete, v vseh evropskih šolah pa privrženost evropski identiteti, kot bi jo povzela prihodnja evropska ustava, o čemer bomo slišali čez nekaj trenutkov. Danes, gospe in gospodje, v Evropski uniji primankuje premislekov in državnikov, kot so bili Schuman, Monnet ali Adenauer. Državnikov, ki bi uredili in disciplinirali evropsko politično prizorišče in, kar je še važnejše, navdušili evropsko občinstvo z jasnim programom, da bi se poistovetilo z Evropo. Na eni strani so, kot ugotavljajo komentatorji, liberalne elite v Bruslju in politiki, kot je Angela Merkel, ki se je na primer v zvezi z migrantsko krizo postavila, kot bi rekli, za stvar svobode. Na drugi pa so protiliberalni nacionalisti, pristaši suverenosti, identitete, populisti, konservativci in reakcionari stare strukture. Takšnim populističnim, xenofobnim, nacionalističnim in tako naprej gibanjem v Franciji, v Nizozemskem, Italiji, ameriškim in ruskim zgledom, pri čemer imamo v mislih novega ameriškega predsednika in starega ruskega, naj bi se bili pridružili v politiki v novejšem času vladni ljudje v srednji in vzhodni Evropi. Kot ugotavljajo liberalni kritiki, na primer Žak Rupnik, naj bi pešala moč klasičnih strank, levice, desnice. Namesto njih pa se uveljavljajo na eni strani pristaši Evrope, na drugi strani pa pristaši suverenosti. Torej Evropa proti suverenosti. In končujem. Veliko evropskih razprav se ukvarja z migrantsko krizo, to je z množicami, ki iz takšnih ali drugačnih razlogov zapuščajo svoje domove v Siriji, Afganistanu, Iraku, Severni Afriki in tako naprej. Po zaslugi nemške kanclerke iz leta, celo leta 2015, tako rekoč udrli Evropsko unijo in podrli šengenski sistem. Zanimivo je, da so politiki in mediji te procese ocenjevali glede na politično prepričanje. Levičari so zagovarjali odprte meje in prosto pot migrantom, ki so jih večinoma razglašali za begunce, češ da jim je vojna razdejala domove. Iz poročil o selitvah je mogoče sklepati, da mnogi med njimi preprosto želijo boljše življenje. V mnogih primerih pa gre za izvidnike, ki naj bi jim pozneje sledile družine, sorodniki in tako naprej. Preprosti Evropejci v glavnem energično zavračajo priseljevanje, ga povezujejo celo s terorizmom. Medtem ko mladi in revolucionarno čuteči državljani zagovarjajo svobodo gibanja in prehodnost vseh meja, ne glede na zakone in predpise. Izjave, ki se škandalizirajo nad obrambnimi zidovi, če da gre za ponavljanje berlinskega modela in da bi morali v 21. stoletju nehati zgradnjo zidov, niso pravilne. Problem je vse do tem, da si boljše življenje živijo stotine milijonov ljudi, kolikor jih Evropa kljub najboljši volji ne more storiti. Evropski imperativ, kateremu bi se danes morali posvetiti z največjo pozornostjo, je skrb za varnost, organizacija čvrste obrambe, opustitev veljavnega birokratskega in tehnokratskega sistema, vodenja in prebuditev občutka za varnost evropskih meja. Hvala lepa. Za varstvo na
pesmi, številki, njo pospeve o pravici slovenskega naroda do samodložbe, potem je bil pa organizator vseh postavk oziroma vseh skupin, ki smo pisali različne variante, postav to sedanje uradno veljavno. Prosim. Ne povem, da je to zadnji referat, v zadnjem delu našega posvetovanja potem bo 10 do 15 minut odmor za osvežitev, potem bomo pa začeli drugi. Hvala. Hvala, predsedujoči, za besedo. Hvala za govor predsednika republike, ki je bil jaz zelo spodbuden in se pravičujem, če bom v svojem prispevku na drug način samo ponovil nekaj njegovih misli. Zdaj, naslov mojega prispevka nova evropska ustava je mogoče nekoliko zavajajoč, govoril bom tudi o nekaj drugih vprašanjih, ki navajajo na razumevanje sedanjega ustavnega premisleka. Ampak najprej za kratek uvod nekaj nove revije. In sicer z mislijo o vzponu in zatonu neke generacije. Zmotna predstava, da so vsebovali prispevki zlasti državotvorni in ustavotvorni program, je nastala zaradi dveh razlogov. Ker so bili tovrstni prispevki leta 87 v prejšnjem stoletju deležni najbolj glasne politične diskvalifikacije, pa tudi zato, ker so bile medtem skoraj decenati, kot se razi danes, institucionalizirane prav državne in ustavne pravine tega programa. Hkrati je pa kmalu po izidu prispevkov postalo očitno, da so ostale neuresničene, bolj korenite, recimo globinske prvine nacionalnega programa, ki so bile leta 1987 zajete zlasti v prispevkih o slovenski civilni tradiciji, o spravi, o liberalizmu srednje Evrope ali o odnosu slovenske katoliške cerkve do hebrejsko-grško-krščanske civilizacije. In se lahko vprašamo, ali je torej nacionalna država postala, čeprav demokratična, kljub prispevku 27. številke, le priročna fasada za povedovano oblast. Intelektualni zgodovinski življenjski ciklus kroga in generacije nove religije označuje več obdobij, vsaj kakor jih sam razumem in se jih spominjam. Najprej vzlet in polet v 80-ih letih, ki ga je osmislila osamosvojitvena številka 57, na to iztreznitev, razočaranja in nova kritika kroga nove revije, tranzicije Slovenije v 90-ih letih. Od javne pobude in ustanovitve revije junija leta 1980 do izida zadnje 341. številke nove revije septembra 2010 je minilo 35 let. Ko smo se pred tem posvetom pogovarjali, tudi urednika, glavni odgovorni, nista vedela, tudi jaz ne, seveda, katera številka nove revije bo zadnja. To sem šele nedavno raziskal in ugotovil, da se je to zgodilo junija oziroma septembra leta 2010 in da je šlo za 341. številko. Torej je ta generacija proizvedla vendar dosti vredno število svojega glasila. Minilo je pravzaprav 30 let, če štejemo od izida prve številke leta 82, do objave jubilejne, dejansko zaključne 300. Številke revije aprila leta 2007. Potem je sledil počasni in nenapovedani zaton generacije in njenega glasila. Nosilni, notranji krok nove revije je spadal v generacijo rojena malo prej ali malo po začetku druge svetovne vojne. V času ustanovitve in ustvarjanja nove revije smo bili torej srednjih let stari okoli 40-60 let.
V krog nove revije so gotovo spadali tudi intelektualci iz predhodnih krogov mladinske revije, revije 57 problemov in zlasti perspektiv, pozdravljam akademika Janka Kosa, pa tudi mlajši ustvarjalci. Življenjski ciklus same nove revije je torej sovpadal z obdobjem ene generacije, kakorkoli že razumemo ta izraz. Hočem reči, da sta krog nove revije in njegovo glasilo del slovenske novejše zgodovine, vendar zgodovine. Prispevki za slovenski nacionalni program Rimska 2 leta 2017 so bili druga. Drugo uvodno razmišljanje k ustavotvornemu procesu, ki bi potegnil biti sprožen preko ljubljanske pobude, pa vzpostavlja kontinuiteto med 30 leti slovenskega potovanja iz ustavne krize Jugoslavije v ustavno krizo Evropske unije. Iz dnevnega reda današnjega posvetovanja je razvidno, da smo sicer seznanjeni z svojim 30 let starejšim izročilom 57. številke pisateljske ustave. Vendar se zanimanje današnjih udeležencev in pravzaprav tudi organizatorjev tega posvetovanja preveša od položaja Slovencev in njihove republike v Jugoslaviji na njihov položaj v Evropski uniji. Vmesni čas 30 let zapolnjuje najprej prvo navdušenje nad osamosvojitvijo Slovenije, na to prvo očaranje nad Evropo, na to spoštljivo učenje in prilagajanje novi slovenski mednarodni skupnosti in po začetnih razočaranjih in zavračanjih prihodne novo iskanje položaja v evropski družini. Upam, da smo tukaj danes. Večina prispevkov za slovenski nacionalni program iz leta 1987 se je opredeljevala v osrednjem delu svoje razprave ali pa v povezavi s takim drugim programskim vprašanjem do pravice naroda do samoodločanja. Vsi avtori so se prespogojno zavzeli za tako samoodločbo, ki predpostavlja pravico slovenskega naroda do samostojnosti, neodvisnosti, suverenosti in lastne državnosti. Pri tem prispevki in od njih neposredno izvirajoči dokumenti, kakršni naj bila majska deklaracija, pa pisateljska ustava, vsaj izrecno niso odgovarjali na vprašanje o morebitnih mednarodnih povezavah suverene slovenske države, ampak so dopuščali različne položaje Slovenije, bodi si v Jugoslaviji, v povezavi z južnoslovanskimi narodi in v okviru prenovljene Evrope. V prvih par letih nove državotvorne programske zavesti po letu 87 in do leta 91 je bila v ospredju zahteva po suverenosti, odcepitev od Jugoslavije pa je bila postavljena v okolju, prevedena je bila v taktično bolj sprejemljivo terminologijo, kakršno je konfederacija, asimetrična federacija, samostojnost in tako naprej. Kljub temu, torej, da je ostalo vprašanje konkretnih mednarodnih položajev Slovenije, vsaj do uveljavitve njene polne suverenosti leta 91, še neodgovorjeno in nerazrešeno, je bil ves programski kontekst slovenske osamosvojitve tudi v tem pogledu vsaj v načelu popolnoma jasen. Slovenija sodi civilizacijsko mednarodno v Evropo, Zahodno Evropo in ne na Balkan. Besedilo pisateljske ustave se je na primer uprlo na vse klasične vrednote zahodnoevropske politične demokracije, ki so bile priznane še v času hladne vojne na podlagi Evropske konvencije. Takoj po doseženem prvem bistvenem programskem cilju suverenosti pa je začel intelektualni krog nove revije pozorno in natančno razmišljati tudi o konkretnih mednarodnih vlogah Slovenije. Eno od prvih takih razprav je prispeval France Dičar že pred aprilskimi volitvami leta 90. Njegova analiza, kot ponavadi oprta na sistemsko teorijo, se z današnjega vidika izkaže za daljnovidno,
aktualno, tudi z vidika razprave po renesansi Evropske unije na podlagi njene nove ustavnosti z današnjega vidika leta 2017. Bučar sklene svojo razpravo. Naša vizija je moderna država v okviru nastajajoče nove Evrope. Z novo odločnostjo je krog nove revije že leta 1997 podprl vključitev Slovenije v Severnoatlantsko zavezništvo in v Evropsko zvezo z opozorilom na uro evropske resnice za Slovenijo. Sledil je zbornik razprav o sproščeni Sloveniji, ki ga zaključuje poglavje slovenski identiteti v Evropi v luči globalizacije. Leta 2003 pa je bil objavljen zajetni zbornik razprav pod naslovom Evropski zidi. Glavni urednik Niko Grafenauer je za to knjigo napisal predgovor z 10 natančnimi vprašanji, ki so aktualna in po vsebini osredotočena na ključne razsežnosti evropske krize, tudi in še zlasti današnje krize. Lansko leto smo se lotili pisanja ustave za Evropsko unijo. Na splošno so nas spodbudila dosedanja razmišljanja, ki sem jih na kratko omenil, pravkar kroga nove revije o položaju Slovenije v Evropi. Gotovo pa je še posebej vznemirljiva in razburljiva tudi za Slovence večplastna kriza unije, ki še kar traja. Ne dvomim, da smo se lotili tega evropskega ustavotvornega projekta tudi iz nagibov in po premisleku, ki je bil precej podoben tistemu, ki je pripeljal do pisanja tes za ustavo Republike Slovenije v času ustavne in vsakršne druge krize, to je ustavi proti koncu 80-ih let. Primerjava obeh ustavotvornih dogodkov, posrečeno je na njo opozoril tudi predsednik, med katerima je preteklo 30 let, se vsebujejo same po sebi. Nekatere usporednice in primerjave so samo navidezne in manj pomembne, druge pa bolj prepričljive. Naprimer, oba ustavna sistema, jugoslovanski proti koncu 80-ih let in evropski zadnjih nekaj let, zadnjih 10 let, sta bila v krizi, v obeh primerih pa je kriza večplastna in do te mere globoka, da se zastavlja vprašanje nadaljnega obstoja sistema. Nadalje, oba sistema sta bila nacionalno, gospodarsko in kulturno heterogena. Vendar je bila Jugoslavija pluralna tudi v civilizacijskem smislu. Države članice in narodi Evropske unije pa pripadajo istim zahodnji in srednjeevropski civilizaciji. Jugoslavija je bila diktatura, Evropska unija pa povezava, ki temelji na spoštovanju zahodnoevropskih ustavnih vrednot in vrednot, čeprav priznamo, nima sreče pri njihovem uveljavljanju na ravni unije. Ustavni besedili Socialistične federativne republike Jugoslavije ter veljavni pogodbeni ustavni sistem Evropske unije sta si, žal, po obliki in vsebini podobna v več pogledih. Recimo, jugoslovansko ustavo je sestavljalo 406 dolgovezno pisanih členov, tako da je bila ena najdaljših in najbolj ideoloških besedil na svetu tedanjega časa. In je bila tudi z pravnega vidika popolnoma čudaška. Ustava je tedaj varovala monopol komunistične partije, dosežke proletarske revolucije in urejala doživljenjski mandat aktualnega predsednika Josipa Broza. Neuveljavljena ustavna pogodba Evropske unije je obsegala z jugoslovansko ustavo primerljivo število 448 členov na 200 straneh, tudi ta zajetna knjiga. Tudi obe veljavni konsolidirani pogodbi obsegata danes podobno število strani členov, sta pa v razliko od ustavne pogodbe iz leta 2004 še bolj nepregledni, za lajka komaj razumljivi in med seboj neusklajeni.
Po vsebini je sistem obeh konsolidiranih veljavnih evropskih pogodb neskladen in je celo tudi v nasprotju s temeljnimi evropskimi ustavnimi izročili. Ena glavnih in presenetljivih pomankljivosti obstoječih pogodb je, da ne upoštevajo temeljnega načela delitve in ravnotežja med tremi vejami oblasti, načela, brez katerega pravzaprav ni sodobne demokratične ustavnosti. Za vrsto organov Evropske unije pravzaprav težko rečimo, v katero vejo oblasti sodijo in so zato v tem pogledu hibridne narave. Med svetom, Evropskim svetom, komisijo in parlamentom ni jasno razmejenih pristojnosti, niti natančno urejenih razmerij odgovornosti. Za številne organe, agencije, visoke uradne položaje, finančne in kontrolne ustanove Evropske unije ni povsem jasno, komu so odgovorni in kdo jih nadzoruje. Sporna je njihova demokratična legitimiteta, posledniča pa je na demokratičnem deficitu tudi njihova celota. Ne nazadnje, določbe o človekovih pravicah in svoboščinah v Evropski uniji niso integrirane v besedilo temeljnih pogodb, ampak so zajete v posebno listino. Če zavržem na Jugoslavijo, skozi večletno krizno obdobje 80-ih let, Titovi politični in ideološki dediči niso bili niti sposobni, niti voljni predlagati vizije in programa za izhod iz krize. Ukvarjali so se s popravljanjem sistema ter z zatiranjem demokratičnih pobud neodvisnih intelektualnih krogov. Sistem je brez povratnih kritičnih informacij in pobud nezadržno razpadel. To je bil čas 57. številke Nove revije. Sistem s sistemskega vidika se zdi aktualno in že vrsto let trajajoče stanje dezintegracije Evropske unije primerljivo, čeprav je glede na konkretne pojavne oblike krize od jugoslovanske krize različno. Zanimivo. Možnost Grexita opozarja na endemičnost monetarne in fiskalne krize. Schengenska in dublinska ureditev zunanjih meja Unije sta dejansko razpadla. Migracije in terorizem se zdi, da sistemsko neobvladljiva. Manko osrednjih, urejenih in delujočih obrambnih, varnostnih in obveščevalnih mehanizmov Evropske unije krpajo zgolj posamični ukrepi. Problem demokratične legitimitete in vzajemne kontrole med organi oblasti na ravni unije, ter njihove odgovornosti postaja odprt in znotraj obstoječega ustavnega sistema nerešen. Sklepna primerjava stanja Evropske unije z zadnjo fazo razkroja jugoslovanskega sistema je še bolj in najbolj vznemirljiva. Politične in ideološke elite v Bruslju in v prestolnicah vodilnih držav članic EU se ukvarjajo s popravljanjem sistema navznoter in navzven. So brez vizije in programa, ki bi obetal z vsaj malo verjetnosti prenovo renesanso Evropske unije, te edine gospodarske in ustavne tvorbe, ki naj bi varovala in poganjala obstoj in razvoj zahodne civilizacije. Ker ni sistemskega feedbacka, ker je imunski sistem na ravni unije odpovedal, in ker se krizna vprašanja ne rešujejo, postane exit edini razumni odgovor oziroma rešitev za vse večje število osrednjih, pa tudi manj pomembnih igralcev oziroma subjektov v okviru EU. Grčija je želela oditi, pa ni mogla. Združeno kraljestvo je to zmoglo. Euroskeptična gibanja in stranke v pomembnih državah članicah EU vidijo rešitev v odhod. Vrh evropskega režima pa se pripravlja na razpad sistema tako, da spušča rešilni čovn pod narekovajem politično korektne Evrope več hitrosti in več krogov povezav. Za Slovence za zgodovinsko izkušnjo je tak rešilni čovn déjà vu. Veliko srpske inačice v bivši Jugoslaviji. Grobo je
osnutek novega osnutka, pogodbe za ustavo Evropske unije in sedanja ljubljanska pobuda ima ta leta 2017 spričo povedanega komaj kaj več možnosti za uspeh, kot sta jih imeli 57. številka nove revije in pisateljska ustava pred 30 leti, leta 87-88. Obe slovenski besedili, staro iz leta 87-88 in novo iz leta 2016-17, sta bili napisani brez ozirov, upanja in načrtovanja verjetnega uspeha. Torej uveljavitve v realnih političnih razmerjih. Obe besedili kroga nove revije iz leta 87-88 je uspodbudila intelektualna radovednost, mogoče tudi nagajili posmeh tedanji brežinski neumnosti. Kot vemo, pa sta po nepredvidljivem zgodovinskem naključju obe avtorski stvaritvi postali aktualni, še preden sta obležali v predalu. Sedanje besedilo osnutka nove pogodbe za ustavo Evropske unije je nastalo iz podobnih avtorskih nagibov. Sodnik in profesor Robert Badinter je v predgovoru k svojemu osnutku ustave Evropske unije zapisal: J'aime les constitutions. Toute constitution est la fois un instrument politique, une architecture juridique, un moment historique et une œuvre littéraire. Se upravičujem za slab jezik. Francoščina ni moj najljubši jezik. Prav to je vsaj poskušal upoštevati tudi prišljujoči osnutek pogodbe za ustavo Evropske unije, da je ustava politični instrument, juridična arhitektura, zgodovinski moment in literarno delo. To zadnje je bilo značilno tudi za slovensko pisateljsko, kot bi rekel Tine, pravo ustavo. Mogoče bomo kaj podobnega poskusili ponoviti tudi sedaj. Zdaj pa še nekaj podatkov na kratko, par minut lukam še imam, sedanjega predloga novega osnutka pogodbe za ustavo Evropske unije. Osnutek nekaj opisal. Povzetek. Osnutek se opira na besedila obeh konsolidiranih pogodb ter listine temeljnih pravic, ki skupaj obsegajo brez protokolov in deklaracij 521 členov na 265 strani. Osnutek, slovenski osnutek, v razliko sestavljane 8 poglavij z 205 členi na 78 straneh. Preambuli sledi uvodno poglavje o pravni naravi Unije nacij in državljanov, nato poglavje o temeljnih pravicah, ter poglavje o treh vejah oblasti, zakonodajni, izvršilni in sodni. Ureditev oblasti na ravni Unije dopolnjuje poglavje o finančnem sistemu Unije, ki mu sledi za razumevanje ustroja Unije na vseh njenih ravneh, ključno poglavje o oblastnih pristojnostih držav, članic in Unije. Iz veljavnih pogodb je ohranjena delitev na izključne ter nadeljene pristojnosti, osnutek zaključuje običajno poglavje s splošnimi in končnimi določbami. Nadalje. Osnutek, slovenski osnutek, ohranja in uporablja uveljavljeno ustavno-pravno terminologijo temeljnih pogodb EU. Vendar pa so izpuščene preoblikovanje ali preurejene formulacije, katerih pravnih pomen je nejasen ali nenatančen, katerih vsebina je programatična, politična ali ideološka, ali pa členi ostajajo nepopolne norme, ker niso sankcionirani. Ker so bili v eno besedilo združeni trije samostojni ustavnopravni veljavni inštrumenti, je bilo tako mogoče opustiti nepotrebna podvajanja in ponavljanja, osnutek pa je pridobil na transparentnosti, določnosti in konsolidirani vsebini. Razmerja med unijami in državami članicami so v osnutku urejena na podlagi enumeracije izključnih in deljenih pristojnosti, opuščeni sta kategoriji koordinativnih in komplementarnih pristojnosti, ki so po mnenju evropskih pravnih teoretikov
v veljavnih skonsolidiranih pogodbah podarjeno politične in programske narave. Na ta način je zmanjšana potencijalna regulativna moč posrednih organov Unije, več manevrskega prostora je prepuščenega prostovoljnim razmerjem v gospodarstvu in v civilni družbi. Nadalje, na novo in na ustavni ravni je urejena izključna pristojnost Unije na področju varovanja zunanjih meja, notranjega območja svobode in varnosti Unije. Pristojnosti na področju zunanjih zadev, varnosti in obrambe so povzdignjene na raven izrecno deljenih oblastnih pristojnosti. Posrednji organi Unije jih izvršujejo, naj jih izvršujejo, jih mora biti bodo v kraju bodočnosti izvrševali kot suverene pravice, ki jih nanje v omejenem obsegu prenesejo države članice. Ključno, ustavno načelo ločitve, delitve, vzajemnega nadzora in ravnotežja med zakonodajno, izvršilno in sodno vejo oblasti je na ravni Unije urejeno dosledno in natančno. Pristojnosti osrednjih organov Unije na področju financ, proračuna in bančnega sistema so urejene v posebnem poglavju. Zakonodajne pristojnosti Unije naj bi po novem izvrševal dvodomni parlament, nekaj takega se danes že pojavlja v evropski javnosti, ki bi prevzel sedanje funkcije Evropskega sveta, Sveta Evropske unije in Evropskega parlamenta. Novi dvodomni parlament bi sestavljala Svet evropskih nacij in Skupščina evropskih državljanov. Pristojnosti sedanje Evropske komisije, hibridnega organa par excellence, se prenašajo na izvršilno vejo oblasti, ki naj bi jo predstavljal, in to je bolj biti en bolj nenavadnih elementov nove ustave za Evropsko unijo, monokratični organ predsednika Evropske unije. Predsednika naj bi po ameriškem zgledu volili državljani Evropske unije na neposrednih volitvah, po regionalnih volilnih okrajih, ali pa variantno posredno preko nacionalnih parlamentov. Predsednik bi bil neposredni šef državnih aparatov, diplomacije, zunanje obveščevalne službe, zunanje mejne policije in vojske. Na njegov predlog bi parlament ustanavljal in ukinjal specializirane agencije znotraj izvršilne veje oblasti. Predsednika bi nadzoroval parlament preko svojih zakonodajnih, finančnih in kadrovskih pristojnosti, oba pa sodišče. Sodni sistem Unije ostaja v slovenskem osnutku nespremenjen, z edino razliko, da se ustavno sodna pristojnost sodišča pravice uredi tudi izrecno na ustavni ravni. No in še par res sklepnih pojasnil glede bistva predlagane ustavne ureditve, ki jo zagovarja Ljubljanska pobuda. Najprej, da bi bila Evropska unija enakopraven partner svetovnim geostrateškim igralcem v današnjem globalnem koncertu velesil, mora pridobiti določene atribute državnosti. Najprej torej ustavno urejen teritorij z določenimi in varovanimi zunanjimi mejami ter centralni aparat, ki je sposoben varovati to notranje območje varnosti in svobode Unije. Vse tri veje osrednje oblasti Unije naj so pristojne predvsem za varovanje svobode in varnosti državljanov, civilnih družb, narodov in držav članic Unije in morajo biti v razmerjih vzajemne kontrole in ravnotežja. Z njihovimi ljudskimi, državljanskimi, volilnimi temelji jih morajo povezovati, kot pravi ustavna teorija, nepretrgane verige demokratske legitimitete. Unija torej mora sama biti zgrajena kot uravnotežen sistem, ki zagotavlja zunanjo varnost in vsakršno notranjo svobodo za svoje državljane, civilne družbe, gospodarstva, narode in države članice. Demokratična in na temeljnih pravicah osebe utemeljena oblast Unije mora biti urejena skladno z načelom samoodločbe evropskih narodov. Kar pomeni, da mora biti ustavno urejen prenos izvrševanja suverenih pristojnosti držav članic
znotraj konferal sistema, ki zagotavlja transparentno suverenost narodov in držav v bistveno večji meri kot sedanji demokratično deficitni in ustavno neurejeni sistem Evropske unije. Še dve zadnje misli. Spogledovanje evropskih nacionalnih elit z Evropo različnih hitrosti in različnih krogov. Prav nedavno poslušamo to vrstna poročila. Različnih krogov centralnih pristojnosti postane znotraj nove demokratične in inkluzivne državnosti Evropske unije in znotraj skupno varovanih zunanjih meja Evropske unije transparentno in ustavno urejeno. Znotraj skupnega evropskega prostora varnosti, svobode nacionalnih suverenosti se bodo torej na mesto Evrope različnih hitrosti bolj konkretno in odgovorno lahko vzpostavljala zgodovinsko, kulturno in geostrateško pogojena zavezništva, ki so zavezništvo sredozemskih in romanskih nacij, Italije, Francije, Španije, Portugalske, Malte, Cipra in morda Irske. Potem skandinavsko novo zavezništvo, ki je pridobilo še tri baltske partnerice. Na to srednje evropska, tako imena višegrajska skupina Poljske, Češke, Slovaške, Mačarske. S srednje evropsko, pravkar navedeno, je gotovo zgodovinsko prepletena in geostrateško zanimiva podonavska skupnost Avstrije, Mačarske, Slovenije in Hrvaške. In potem nam preostane samo še vse tisto osrednje območje Evropske unije, ki naj se, in pri tem mislim na Nemčijo, Nizozemsko, Luksemburg in Belgijo, ki naj se, če že želi, povezuje in razvija hitreje in tesneje od drugih, vendar ne na škodo vseh ostalih. Hvala. Oblikovanje nove evropske ustave in pa seveda za prvi večji javni prikaz zgradbe te nove evropske ustave. Zdaj pa prosim, prinese podano na sledicu vse referente, ki ostanejo v dvorani oziroma se zberejo pred tem katedrom zaradi svetlinske fotografije. Thank you.
Kaj se čaka sedaj? Generalna sekretarka mojega urada prav danes obvešča poslanske skupine v državnem zboru, da sem se odločil po neformalnih posvetovanjih med prvim in drugim krogom v prihodnjem tednu, v torek in sredo, nadaljevati s pogajanji s poslanskimi skupinami in ugotoviti, ali smo se zbližali glede morebitnih štirih kandidatov ali kandidatov za novo ustavno sodnika. Kot veste, smo lani izvolili dva nova ustavna sodnika, izvolitev štirih novih, ki pomenila, da smo v manj kot letu dni izvolili dve tretjini ustavnega sodišča. To je krepak zalogaj in ker letos v državnem zboru poteka odločenje tudi o predsedniku vrhovnega sodišča, pravkar je bilo mimo, in ker je napovedano tudi imenovanje novega generalnega državnega tožilca, moramo torej nameniti štirim novim ustavnim sodnicam ali sodnikom veliko pozornost. Jaz se trudim, da bi ta postopek v marcu dosegel glasovanje. Seveda pa razumem, da če želimo doseči dogovor o štirih sodnikih brez zapletov, tako kot je bilo pri vseh, malo da ne vseh drugih glasovanjih, ki se jim bil v tem mandatu predlagal, bilo jih je 20, potem to terja veliko potrpežljivost, tudi odločnost, če želite, ampak zlasti prepričljivost pri predlogu za kandidate. In zdaj gre ta del v sklepno fazo in pričakujem, da bom v sredini prihodnjega tedna lahko kaj več povedal po zaključku pogajanj za poslanske skupine. Slovenci, kot slovenski državljani, kot Slovenci.
si želimo, jo zahtevamo in si zaslužimo. Moj prispevek tako nosi nekako provizoričen naslov 10 razlogov za Evropsko unijo kot nedržavno federacijo. Preden pa se zaženem v teh 10 razlogov, je moja dolžnost pojasniti, kaj pravzaprav razumem kot nedržavna federacija, ker ne nazadnje je to tisti temeljni koncept, na katerem vse stoji. Ideja nedržavne federacije izhaja iz zgodovinske ideje federalizma, ki je zajemala cel kup kontinuum razmeri med unitarno državo in konfederacijo kot mednarodno organizacijo. Vendar je pa zgodovinskim razvojem se ta ideja federalizma znatno zreducirala in je postala podhranjena, tako da danes v ustavno-pravnem smislu, v teoretičnem smislu, tudi v teoretičnem smislu federalizma, še bolj pa v vsakodnevnih kolokvijalnih razpravah, ko govorimo o federalizmu, strogo ločimo dvojno sliko. Na eni strani konfederacijo, ki je zgolj mednarodna organizacija, ki ima zelo ohlapne medsebojne povezave in temelji na mednarodni pogodbi, in na drugi strani federacijo, ki jo pa enačimo z federalno državo. Takšna kot je Zvezna republika Nemčija, takšna kot je Združena država Amerike in takšna kot je bila ne nazadnje Socialistična federativna republika Jugoslavija, ki je ves čas tu nekje v zraku, še posebej, kada nastopimo slovenske perspektive. Nedržavna federacija je točno vmes med tema dvema poloma. Nedržavna federacija, za katero se zauzevam v smislu institucionalnega ustavnega oblikovanja Evropske unije, je torej trislojna tvorba, ki ohranja suverene nacionalne države, tem dodaja suveren, vendar v funkcionalnem smislu, nadnacionalni nivo, ki ga personalizira Brusel, in to dvoje, nacionalni nivo in supranacionalni nivo, je skupaj povezano v celoto, ki imenujemo Evropska unija, in ta celota funkcionira kot pluralna tvorba, ki torej ohranja nacionalne suverene države, hkrati pa vzpostavlja delujoči supranacionalni nadnacionalni nivo, ki je trenutno v Evropski uniji precej pomanjkljiv. No, in če se zauzemam za takšno ustavno institucionalno obliko, naj zdaj navedem 10 razlogov, zakaj menim, da bi Evropska unija se morala oblikovati v tako tvorbo. 5 od teh razlogov bo zvezano z nacionalno državo, 5 razlogov pa zvezano z obstoječim stanjem nadnacionalne skupnosti, v kateri smo. Torej, v času populizma, v času zagrenjenih populistov, kot jih sami imenujem, ki strumno maširajo na oblast v Evropski uniji in v primežu vseh mogočih kriz, v katerih se je Unija znašla, smo prišli do tistega trenutka, ki zahteva odločen in nepovraten zasuk v boljšo evropsko prihodnost. Nastopil je čas za federalno Evropsko unijo, kot sem dejal, ne za federalno evropsko državo tipa Združene države Evrope, ampak za edinstveno federalno zvezo, ki bo omogočila obstoj nacionalnih držav in obenem zagotovila trdno nadnacionalno evropsko osnovo za boj s povsem novimi izzivi 21. stoletja. 5 nacionalnih razlogov za tako evropsko federacijo. Prvih 5 razlogov se torej nanaša je zvezano z nacionalnimi državami, tistimi 28, ki danes še sestavljajo Evropsko unijo. Prvi razlog za oblikovanje Evropske federacije se skriva v dejstvu, da izolirana, absolutno domnevno suverena nacionalna država dan danes preprosto ne deluje več. Za podkrepitev te trditve se nam ni treba ozirati preveč daleč. Zazremo se lahko samo lastno slovensko realnost in izid je kot na dlan. Ker pa je takih Sloveni v Evropski uniji vsak dan več, nas tudi njeno krizno agregatno stanje ne sme presenetiti. Prav tako v spoznanju, da nacionalna država, izolirana nacionalna država danes več ne deluje, pri tem ne odkrivamo tople vode. Prve evropske skupnosti, predhodnice današnje Evropske unije, so nastale prav zato, ker nacionalna država, zlasti pa tedaj Francija, Nemčija je bila tako lahko razsuta, ni funkcionirala. Evropska unija kot nadnacionalna tvorba je bila tako rešiteljica nacionalnih držav in ne njihov grobar, ko danes glasno, a zmotno kričijo njihovi kritiki.
Bistvo mojega razumevanja odnosa med Evropsko unijo in njenimi državami članicami ni razmerje vse proti nič proti vsem, ni plus in minus, ampak je to, da evropske države in Evropska unija delujejo skupaj v neko skupno dobro, v neko skupno boljšo celoto. Če nacionalna država ni delovala pred 60 leti, danes deluje še toliko manj, zato potrebujemo močnejšo federalno Evropsko unijo. Ampak zakaj nacionalna država več ne deluje? Vzroki, ki predstavljajo nadaljne argumente v prid Evropski federaciji, so vsaj naslednji. Nacionalna država ne deluje, ker je ekonomsko nevzdržna. Kapital je postal absolutno mobilen. Konkurenca je globalna in evropski pritlikavci, če tudi gre za Nemčijo, se ne morejo več sami zase boriti in uspevati v globalni trgovini. Tu lahko uspevajo le skupaj. Torej, države članice Evropske unije lahko v tem okviru uspevajo le skupaj v okviru Evropske federacije, ki je nujna za učinkovito in strateško izpogajanje prostotrgovinske sporazume. Nasprotniki slednjih in zato tudi federalne Evropske unije živijo v utvari, da je mogoče zamrzniti obstoječi ekonomski status quo in zgraditi novodobne ekonomske zidove. Seveda lahko poskusimo ustvariti ekonomsko izolirano nacionalno državo, toda tedaj bo šla globalna ekonomija mimo nas in posledično bomo s časom ne le bolj relativno, ampak tudi absolutno revni. Tretjič, izolirana nacionalna država je tudi varnostno nevzdržna. Spet, poglejte v Slovenijo, če nekoliko karikiram, ki ima vojsko brez streliva in policijo, ki v pritisku nekaj tisoč migrantov na mejo, ne zmore več nadzorovati niti navijačev na nogometni tekmi med Olimpijo in Mariborom. Populisti, tisti, ki mi bliže populizem, bodo pokazali na Orbana, če šta pa zna, in ob tem spregledali, da niti zid do neba ne reši regionalne varnostne krize. Nasprotno, zaradi domino efekta čezmejnih eskalacij, izolirano reševanje varnostnih vprašanj pravo varnostno krizo šele povzroči. Prikličite si spomin, Hrvaško, danes smo v njej že govorili, in njihove nočne vlakovne transporte na tisoče beguncev in migrantov v slovenska obkolpska močvirja. Četrtič, nacionalna država ne deluje, ker ne premore več vezivne ideologije, ali kot je že zdavno ugotavljal Habermas, nacionalna država morda ne zagotavlja več lastnih predpostavk. Etnična homogenost ne obstaja več, zato ni več edino ali pa vzdržno vezivno tkivo. Zgodovinski narativi so se izčrpali. Svetovljanski državljanski liberalizem je pod frontalnim udarom populistov in nacionalna država je vse bolj podobna baronu Munchausenu, ki se iz živega peska rešuje tako, da se vrn vleče za svoje lase. Petič. Izolirana nacionalna država je tudi nevarna. Njen izolacionistični program jo vodi v kratkoročnost in kratkovidnost. Njen modus operandi je prevaljevanje negativnih eksternalij na sosednje države. Neredko se, kot kaže zgodovina, izolirane nacionalne države poslužujejo tudi ukrepov masovnega ogrožanja človekovih pravic, lastnih manjšin vseh vrst, a tudi državljanov drugih držav. Ker je zgodovinsko potrjeno izolirana nacionalna država nevarna, je bila ustanovljena Evropska unija kot sredstvo za njeno kontrolo in nadzor. Evropska unija tako v sebi na nek način paradoksalno združuje dve funkciji. Je krati sredstvo za ohranitev svojih nacionalnih držav članic, ki pa jih obenem tudi nadzoruje in omejuje. Ampak taka, kot Evropska unija trenutno je, svojega že po naravi stvari konfliktnega poslanstva ne more več učinkovito opravljati. To me pripelje do pet nadnacionalnih razlogov za Evropsko federacijo. To je šesti razlog. Evropska unija kot sui generis stvorba, kot hibrid, kot je ga zelo dobro opisal profesor Jambrek, torej kot hibrid med mednarodno organizacijo in ustavno skupnostjo, zaradi svoje polovičarske strukture ne deluje in tudi v prihodnje ne bo delovala. Potreben je jasen, pogodbeni in institucionalni premik v federalno skupnost. Sedmič, polovičarska struktura Evropske unije prav tako ni ekonomsko vzdržna. Monetarna unija ob razbrzdanih državah članicah ne more biti brez fiskalne unije. Te pa ne more biti brez politične unije, če naj Evropska unija še ohranja naziv, kaj šele prakso demokratične skupnosti. Osmič. Polovičarska Evropska unija tudi ni varnostno vzdržna. Dokazal za to je na pretek.
Spet, varnostno nevzdržne države članice za ambicijo zagotavljanja le lastne varnosti ne morejo prispevati k skupni varnosti vzdržni uniji. Ta potrebuje lasten varnostni aparat. In temu niti največji skeptiki Evropske unije, torej skeptiki tesnejšega povezovanja, ne nasprotujejo, ampak se zauzemajo za lasten varnostni aparat pod krilatico več Evrope. A v tem spregledajo, da je lasten EU varnostni aparat pravzaprav največ Evrope. Za lasten EU varnostni aparat, demokratična tvorba, kot naj bi Evropska unija bila, potrebuje robustno nadnacionalno politično skupnost, ki bo tak varnostni aparat legitimiral. Take robustne politične nadnacionalne skupnosti v Evropski uniji pa trenutno ni. Zato je, devetič, polovičarska Evropska unija tudi demokratično in s tem pravno nevzdržna. Ne moremo vzpostaviti federacije skozi zadnje vrata. Evropsko unijo opremiti z vsemi in še več pristojnostmi, kot jih ima federalna država, ob tem pa se hkrati pretvarjati, da se ni nič spremenilo in da je z vidika slovenstva edini lokus demokratične legitimnosti še naprej v državnem zboru. Federalni pravni red, ki tako kot doslej nastaja na tak prikrit, demokratično nelegitimen način, je nevzdržen. Še posebej, če še naprej, kot se spodobi, vztrajamo pri Kantovom demokratičnem idealu, v skladu s katerim je ideja legitimnega pravnega reda v tem, da posamezniki in s tem ljudstvo odločajo o in upravljajo skozi pravo sami seboj. Desetič. Iz vseh zgoraj naštetih in razloženih nacionalnih in nadnacionalnih razlogov, ki so silo pričajo o tem, da je vztrajanje pri bolj ali manj izolirani nacionalni državi zgodovinski nesmisel in civilizacijski samomor za prihodnost, moramo izkoristiti potencial, ki nam ga daje Evropska unija kot edinstvena nadnacionalna federalna skupnost. V njenem okviru obstajajo realne možnosti, nikakor pa ne popolno zagotovilo, za ohranitev našega evropskega načina življenja v srditem spopadu z globalizacijskimi izzivi. Ne nazadnje namreč za to gre. Federalna Evropska unija nam odpira prostor za tisto, kar najbolj potrebujemo. Institucionalni in državljanski skupnostni elan za prihodnost. Nacionalne države, ko jih gledamo okoli sebe, evropske, so ekonomsko izčrpane, varnostno prerešetane in politično prepogosto zaklenjene v samouničujočo spiralo. Ustanovni očetje so pred 60 leti razumeli, kaj je rešitev, namreč ustanovni očetje unije. So pred 60 leti razumeli, kaj je rešitev in jo znali tudi dobro institucionalizirati. Danes, bolj kot kadarkoli prej, je nastopil čas, da sledimo njihovim zgledom in unijo tudi v naših glavah in še posebej v političnih praksah spremenimo v tisto, kar se dejansko že je prekrito spreminjala, torej v nedržavno federacijo. Hvala. Dobar dan. Kakšne 10 let nazaj je bilo zelo grdo primerjati Jugoslavijo z Evropsko unijo, oziroma je bilo to nekaj zavržnega. Zdaj je situacija se spremenila, vsi nenadoma primerjajo Jugoslavijo pa Evropsko unijo. In Evropska unija je približno tam, kjer je bila Jugoslavija sredi 80-ih let. Na nek način Jugoslavija je razpadla, Evropska unija bi pa lahko rekel se razkraja. Pa ne, da bi to kdo kol želil, takšna je enostavno stvarnost. Kako smo takrat gledali na Evropsko unijo, ki je bila tudi eno od razlogov za osamosvojitev Slovenije? Takrat je to veljalo, da gre za neko večno, demokratično, socialno in gospodarsko uspešno skupnost. Zdaj nič več to ne drži. Večnost je postala končnost, demokratičnost je nedemokratičnost, socialnost je sevičnost in gospodarska uspešnost ali pa predhaja je na nek način zaostajanje Evropske unije.
Problem v Evropski uniji ni evroskepticizem ali pa evroskepticizem v narekovajih. Problem Evropske unije je dvojen. Na eni strani gre za ideološko konstrukcijo realnosti, kakršno smo imeli tudi po 80-ih letih Jugoslaviji, in ta ideološka konstrukcija realnosti je najbolj vidna, če gledate evropske strategije z leta 2000, leta 2005 in zaradi mene tudi Evropa 2020. Zakaj je šlo? To je bil napačen pogled na svet. Evropa je leta 2000 proglasila, da bo postala družba znanja in bo znanjem konkurirala po svetu, Kitajci in drugi bodo pa za nas delali. Znanje je bistveno bolj mobilno kot karkoli, Kitajci ga imajo bistveno več, kot ga imajo pa v Lizboni in podobno. Leta 2005 so to ponovili, ta druga strategija se je končala s krizo. Pa ne, da bi bila strategija kriva za krizo, ampak v strategiji so podpirali ideje, ki so bile popolnoma sprte s realnostjo, tako imenovana proizvodna funkcija, variabilnost kapitala, fleksibilnost dela in podobne stvari so bili problemi. Osnovni problem je bil pa na strani povpraševanja, ki se jih tega niso lotili. Evropa 2020 je nekoliko bolj realistična, kot ste bile prišli dve strategije, vendar je spet nič drugega kot skuple porečja, ki govori o pametni rasti in tako naprej, skupnike leporečja, ki z realnostjo nima nič opraviti. No, zato je Evropa 2020 že nekaj, ker je več ali manj pozabljena. Prejšnje so bile več ali manj uporabne za politične govore, zdaj pa niti ta, pa niti več za politične govore ni uporabna. No, ampak v čem je problem Evrope, ne v teh strategijah? Problem Evrope je, da je ustanovila institucije, ki ne delujejo oziroma ne morejo delovati. To so različne unije. Denarna unija je prva. Euro je veljal za največji dosežek Evropske unije. Res, da trenutno še drži Evropo skupaj, ampak to Evropo zelo veliko stane. Držijo pa skupaj, ker se vsak boji negotovosti, kaj bi se zgodilo, če bi evrosistem razpadl. Da pa ni dober, se pa pokazalo v grški krizi. Ampak slab je bil od samega začetka. Že v letu 1998, ko je nastajal, je bilo zelo jasno, da monetarna unija ne more nastati, če nimate optimalnega denarnega področja, kjer je uporaba enega denarja dobra. Če imate tako različne države, kot so Grčija na eni strani, pa Nemčija na drugi strani, potem ta sistem ne more delovati, ker je Grčija izgubila nekaj, čemu se reče tečajna politika in seveda gospodarstvo ne more prilagajati. Ampak Evropa kar naprej ustaja na enakih pravilih za zelo različne. In zato, da so rekli, da bomo rešili evro, oziroma da bi evro reševal Evropo, so evro reševali, so rekli, zdaj bomo pa imeli fiskalno unijo, leta 2008. Kakšna bo ta fiskalna unija, se ne ve. Kakšna bo usoda, se ne ve. Lahko bo šli tega, da se bodo fiskus spet prenešen na nacionalno raven. To je ena možnost, to pa pomeni, da seveda odpade kakršnakoli pomoč znotraj unije. Druga možnost je, da nastane federacija. Samo če gledate obstoječe federacije v svetu, boste zelo hitro odkrili, da se v centru federacije pridobiva in razdeljuje 20 do 30% BDP, v centru Evrope imamo pa 1% BDP, to se pravi ne pride do nobene možne prerazdelitve. In te prerazdelitve pa lahko rešujejo tisto, če moramo nesimetrične udare monetarne unije. Se pravi, ta unija spet ne more delovati, ker Evropi ni nišče pripravljen, da bi več denarja poslal v Bruselj in še manj bi bil pripravljen narediti neka pravila, kako se ta razdeli. Samo če hočeš imeti neko trajno skupnost, potem je trajna skupnost mogoča, če so ljudje relativno enaki. Da se celo izračunati, koliko bi bilo potrebno. Nekih 6%, če bi recimo Evropski center zbral približno polovico DDV in bi se to razdelil na vse državljane. Nemčiji bi za to plačala približno 0,64% BDP-ja, ampak do tega sploh ne pride, ker je sebičnost tako velika, da ta sebičnost se prepirajo o odstotku od odstotka BDP, zato tu ta fiskalna unija ne more delovati.
Namesto fiskalne unije smo dobili nekaj, kar je fiskalni pakt, to pa ne pomeni nič drugega, da tisti, ki najmočnejši usiljuje svoja pravila vsem ostalim, čeprav je zelo jasno, da so enaka pravila za zelo različne delo zgrešena. Ko je prišlo do bančne krize, so spet poškodirali novo centralizacijo in to je bančna unija. Kaj pa to pomeni? V Frankfurtu so naredili še eno stopnico in te bodo delali formule za odobravanje kreditov in tako naprej. No, pri tej denarni uniji pa Slovenija bila tipičen poskusen zajc. Vse, kar se je dogajalo v letu 2013, se je dogajalo z vednostjo in pod diktatom Evropske komisije oziroma posameznih uradnikov. Takrat smo recimo mi novembra 2013 prejeli načelo bail-outa, bail-ina, pomeni, da lastnik rešuje kot banko, ki propade, prej pa država reševala. V Sloveniji so bile banke državne med bail-inom in bail-outom ni nobene razlike. Lastnik mora reševati. Mi smo pa pristali na to, da je to neka prepovedana državna pomoč, ki nam jo mora Evropska unija odobriti. In smo pristajali zmeraj na vse. In problem Slovenije v tem svetu je enostavno tak. Slovenija je zelo jasno ne bo izstopila iz Evropske unije. Vprašanje je samo komu, kateremu delu se bo Slovenija pridružila. Zelo lahko Slovenija sodi v monetarno unijo in se lahko pridruži centru, ker smo pač povezani, če gledamo slovensko gospodarstvo zdaj, je približno tako uspešno, kot je to centralni del Evropske unije. Čeprav smo šli preko tega južnega dela, bi se lahko gospodarstvo pridružili centru. Pa problem Slovenije je v tem, da nikdar ne reče ne. Na še bolj neumne zahteve Evropske komisije Slovenija enostavno prekimala. Zakaj to dela, jaz ne vem. Včasih imam občutek, da enostavno ljudje, ki so tam, ne vedo, zakaj gre in če seveda nimaš nobenega znanja, potem prekimala. Problem Slovenije je jasno. Slovenija je ekonomsko, ni več gospodarski subjekt, ni država. Država ima namreč denar, ureja davke, ima meje, in ima svoja pravila igre ali pa gospodarski sistem. Vse to smo zgubili, problem je pa to, da smo zgubili tudi samo spoštovanje. No, vem pa tudi neko hvala. Ta realna dostavnih metu se skozi predučimo. Zdaj bi pa prosil, še dva referata imamo, in sicer nekaj bi prosil Karta Jakobca za referatno slovo, geostrateška voda slovenskega prostora in zgodovini in danes. Zahvaljujem se organizatorjem, da sem jih povabili na to pomembno srečanje. Sam kot zgodovinar bom poskusil prikazati deloma zgodovinski pogled na naše ozemlje, na njegovo geostrateško vlogo, da morda s tem tudi dvig samozavesti Slovenije, in pa predvsem upozoriti na morda sodobne smernice v zvezi z strategijami, strategijo razvoja Slovenije, Evrope in morda zaključiti tudi kakšno razmišljanje v zvezi z Evropsko ustavo. Namreč, tu sem predočil zemljevid, ki kaže razširjenost korena izvora besede cerkva. Večina ima pač izvor grškega izvora, tako kot torej hiša Božja oziroma cerkev. Morda pa to kaže ne nazadnje tudi možnost nekega vpliva, nekih povezovanj, kulturnih in drugačnih, ki jih je slovenski prostor se do preteklosti tudi odigral na tem območju. Vemo, da se pravzaprav območje Zgornjega Jadrana umešča najsevernije v sredozemski prostor, torej najsevernejši sredozemski predel, ki se zajeda v evropski kontinent, v srednjo Evropo. In to je tudi v preteklosti, po mojem prepričanju, odigralo veliko vlogo za bogatstvo te države. Ne smemo pozabiti,
pravzaprav, da je, da so prav ta ozemlja, torej ozemlja tako imenovanih notranje avstrijskih dežel, Štajerska, Koroška, Kranjska, Zgoriško in delom Istre, in pa potem prednje in pa zgornje in spodnje Avstrija, predstavljali temelj, torej Habsburških dednih dežel, temelj njihovega več kot 500-letnega vladanja Evropi, vladanja Svetemu Rimskemu cesarstvu, ki se je v svojem času raztegnilo celo preko Atlantika v Ameriko. In ko je veljalo, da je to imperij, kjer sonce nikoli ne zaide. Na drugi strani imamo zopet še en zelo pomemben trgovski imperij, Beneško republiko, ki je tudi več kot 500 let vladala v Sredozemlju, predvsem v Jadranskem morju in predstavljala seveda prenos znanja, trgovine, artiklov med Evropo, zlasti med seveda Srednjo Evropo in tudi bližnjim in daljnim Levantom. Torej na tem območju je pravzaprav bila Slovenija kot eden temeljnih teritorijev, na tem tudi gradim, bi rekel svoj referat, na teritoriju, ki je seveda zmeraj temelj, pogoj za oblikovanje kakršnekoli identitete, upravnega območja in tudi seveda oblasti. Sam sem imel izredne težave, da bi v naših učbenikih slovenskih kjerkoli našel zemljevid notranje avstrijskih dežel. Naša zgodovina, geografija se omejuje v glavnem na današnje slovensko ozemlje, kot deloma kaže tudi Kozlerjev zemljevid, kjer odseka del Štajerske, nikjer v učbenikih pa torej ne najdemo tega več stoletnega teritorija, oblastnega, teritorijalnega teritorija notranje avstrijskih dežel, ki, kot sem rekel, se sestavlja Kranjska, Štajerska, Koroška, Goriška in del Istre. Omejujemo se seveda predvsem na slovenski nacionalni teritorij, vendar so to območja, kjer je stoletja pretakala izjemno intenzivna trgovina, trgovina med obalnimi mesti, torej istrskimi, beneškimi in zalednimi notranjoavstrijskimi, vse do madžarske, ogrske, torej slovaške, češke, pa tudi na poljskem, celo v Rusijo je segala ta trgovina, ki je bazirala na eni strani na trgovcih, kmetih, Martinih, Krpanih, ne, ki so v mesta privažali predvsem svoje surovine, les, živino, suhomesnate izdelke, rudnine, tudi kamen, in izvažali iz beneških mest sol, olje, vino predvsem, ribe in pa tudi prekomorske izdelke. Na podlagi tega, kljub temu, da so bila majhna mesta na današnjem slovenskem, se je oblikovalo pestro gospodarsko in kulturno delovanje, tudi politično in razno razni vplivi, tako iz zahoda, kot iz severa zlasti, so prihajali na to območje. In če se samo spomnimo seveda 18. stoletja s kroškom Žige Zoisa in podobnih, ki so pravzaprav izjemno pripomogli k temu, da se je pač glede na zgodovinske in druge družbene okoliščine na tem teritoriju oblikoval slovenski narod. Ne nazadnje tudi potem vzpostavljene prometnice, kot je južna železnica, s Trstom seveda kažejo na izjemno pomembnost tega prehodnega območja, vendar pa prometno in geostrateško izjemno pomembnega. Kaj je naloga pravzaprav države? Država je ustanova, ki upravlja s teritorijem. To so bila tudi plemena, ali grška plemena, ali afriška plemena. Vsaka skupnost pač upravlja s teritorijem. In vsele se sprašujemo, kaj nam ta teritorij pravzaprav nudi. In to je po mojem mnenju tudi temeljno vprašanje za oblikovanje strategije in vizije razvoja posameznih skupnosti. Torej, kot sem sedaj iz zgodovinskih izkušenj poskušal nekako prikazati, je temeljna posebnost slovenskega prostora njen geostrateški prostor, pomen, torej pomen komunikacij, prometa in trgovine. Okolje kot tako, ki nam nudi seveda surovine,
predvsem les, kamen, vodo in rudnine. In pa naravna narava, bi rekel, ker ne želim si privzemati naravne dediščine, ker dediščina kot taka lahko pripada seveda ljudem, narava pa pripada po moje stvarstvu, je pa zato seveda kulturna dediščina tista, ki pripada človeški civilizaciji. In na podlagi katere seveda vse naše znanje in dosežke in vednosti pač prenašamo na daljne generacije. Kmetijstvo je vselej igralo izjemno pomembno vlogo in mislim, da bi ga v Sloveniji tudi v bodoče vodilo. Kakor tudi oblikovanje kulturne krajine. Trajnostni turizem, ki je tudi opredeljen mnogokrat v evropskih dokumentih, je eden od, mislim da, potencialov ekonomskega razvoja, na katerega so seveda lahko vezane vse te strateške usmeritve, ki bazirajo na surovinah oziroma na danostih, ki nam jih daje okolje našega teritorija, teritorija Slovenije. Seveda na ljudeh temelji bistvo razvoja, mišljenja in pa seveda tudi inovativnosti, raziskovanja in razvoja. In ena od, bi rekel, temeljnih seveda pridobitev civilizacije, bi lahko rekli, je prizadevanje za kvaliteto življenja in za humanost. Seveda upravljanje teritorija bazira predvsem na pobiranju in uspešnem pobiranju davkov, na izgradnji seveda infrastrukture, predvsem na omogočanju infrastrukture in pa tudi pričakovanja državljanov so, da seveda vzpostavijo ustrezno strategijo in vizijo razvoja. Kako je strategijo Slovenije? Sam sem sicer že nekaj časa nekako želim biti ločen od dnevno-političnih dogodkov, vendar ko sem raziskoval po spletu, sem ugotovil, da je Slovenija imela svojo strategijo v letih 2005 do leta 2013. V letu 2013 stara strategija in vizija ni več bila veljavna, kolikor bi se v njo poglabili stara druga zadeva, vendar pa je nastal nek osnutek dokumenta leta 2013, ki se očitno ni uveljavil. In z novo vlado 2014 se je pristopilo k izdelavi nove strategije in vizije, ki, kot kaže, še vedno ni pripravljena, je samo v osnutkih, je samo v nekih željah, tudi dostopna na spletu, kjer navajam spletne strani, ki pa izhaja, se bojim, iz današnjega časa, torej iz današnjih občutkov, želi pa nastati strategija in vizija do Slovenije do leta 2050. Seveda se tu sprašujemo, ali je smiselno govoriti o viziji do leta 2050, zlasti na področju recimo prijazne uprave, ko vemo, da bo leta 2050 vse že elektronsko in bomo še težko našli kakega uradnika v upravi, temveč bomo z njimi komunicirali samo preko elektronskih medijev. Ob tem se mi seveda sprašuje, postavlja vprašanje, ali je ta vizija, strategija sploh upoštevala danosti teritorija, ki ga ima, ali je samo nekaj splošnih karakteristik povzela po evropski strategiji, drugo pa zbirka nekih želja, torej želja, ki so danes prisotne, ki pa seveda leta 2050 težko dvomim, da bodo še sploh problematične. Evropska unija je za to obdobje, recimo v primerjavi s prejšnjim, precej drugače zastavila svojo strategijo. Na treh stebrih: pametne rasti, trajnostnega razvoja in trajnostne rasti in vzdržnostne rasti. V primerjavi s prejšnjim obdobjem zlasti se razlikuje po temu, da ni več vseobsegajoče in poudarjene tekmovalnosti. V prejšnjih obdobjih strategije Evrope je bila seveda izpostavljena rast, nenehna rast in pa tekmovalnost. Tu seveda mislim, da se je zadeva precej spremenila
prav v smeri in upam sam se na kvalitete življenja in humanosti. Določene prednosti, priložnosti, pomanjkljivosti in nevarnosti, ki sem jih tu naštel, veljajo tudi seveda za slovenski prostor in bi se bi jih bilo dobro zavedati tudi pri oblikovanju nadaljne strategije. Povzel sem nekaj osnovnih usmeritev iz recimo čezmejnih programov in programov Evropske unije, strategije, ki se vsekakor bi lahko in morali nanašati na slovensko ozemlje, predvsem večje možnosti razvoja obnovljivih virov energije, načrtovanje trajnostne mobilnosti, velik potencial imamo v naravi in kulturni dediščini, ki bi jo morali ustrezno prezentirati. In pa seveda mislim, da so tukaj ključna pristanišča. Promet kot tako, geostrateški položaj Slovenije seveda odpira ogromne možnosti, zlasti za promet, ki je ena tudi od temeljnih gospodarskih panog, in razprave o drugem tiru ali recimo o tem, da bi šlo iz Luke Koper preko Trsta, se mi zdijo res že precej zastarele. Sam mislim, da bi morali po obeh poteh speljati železniške tire, zato da bi promet preko Luke Koper in s tem seveda preko slovenskega ozemlja stekel in tudi prinašal seveda gospodarski pomen. Izboljšanje električnega omrežja, ko smo imeli primer Žledu v Sloveniji, bi lahko z ustreznim pristopom, saj sam tako mislim, v odnosu tudi do Evropske unije, uveljavili zahtevo po infrastrukturni prenovi električnega omrežja, ker bi seveda vse potekalo ali pod zemljo, ali na podlagi sodobnih pristopov in s tem bi seveda tudi lahko oživili gospodarstvo. Kajti vemo, da se še pravzaprav lahko največ dela in kapitala pretaka, ko se ali gradi ceste, železnice oziroma infrastrukturo. To je vložek pravzaprav skupnosti v dobrobit, nadaljni dobrobit in razvoj določenega območja. In pa seveda povezovanje, kar se tiče vključujoče rasti podeželja z mesti, središči, in seveda tudi širjenje tako spoznavanja kot tudi interesa za kulturno dediščino. Omenil sem Habsburške dežele, obilico gradov imamo na slovenskem. Avstrijci znajo to krasno predstaviti in tudi imajo ogromno obiskov turističnih in drugačnih. Naši kampi starih gradov pa se kar naprej samo še rušijo in tudi ustreznega spomeniško-varstvenega pristopa k temu imamo. Morda, kar se tiče strategije, je, koliko sem zaznal, edino strategija oblikovanja slovenskega prostora, torej vizija prostorskega razvoja Slovenije, malce bolj dodelana, ki pa zopet ne temelji toliko na slovenskih specifikah. Tu mislim, da bi morali zlasti pri strategiji in viziji to upoštevati. Je pa poudarjena seveda tudi krajina v viziji prostorskega razvoja Slovenije in pa kulturna dediščina, kot pravim, kulturna dediščina, ki je last vseh danes živečih in ki pa tudi v mednarodnih okvirih, primirjenju, ne vem, BDP-ja in podobnega, ne igra ustrezne vloge. Od 12 kriterijev, mislim, so sicer 3 namenjeni okolju, kulturni dediščini pa skoraj noben. Ampak vse naše znanje seveda bazira na kulturni dediščini. Sam sem prikazal tule napad na znano ladjo Rex, italijansko, vendar nisem toliko želel tega podariti kot bolj kulturno krajino območja, ki je sedaj izuzeto iz avtocestnega omrežja, ker nekaj se gradili hoteli in kjer so včasih seveda bile številne terase, kjer se je pridelovalo, danes je pa to seveda vse opuščeno in zaraščeno. Skratka, če povzamem strategijo Slovenije, ugotavlja, da bomo leta 2050 vsi zelo srečni in ponosni na našo kulturno dediščino, na našo državo, da bo gospodarstvo v nekem krožnem gibanju. Skratka, nič kaj daleč od napovedi komunizma,
ne, ko ne bi v neki daljni prihodnosti doživljali razcvet. Sam pa za zaključek povzemam, kot sem začel z Grki, pa zaključujem z njimi, reforme Kleisthenesa iz leta okrog 508 pred našim štetjem, ko so štiri glavna grška plemena razdeljena na tako imenovane tri trije, torej skratka 12 skupnosti, bili stalno v nenehnih sporih med seboj in reforme Kleisthenesa so šle v to smer. Formiral je 10 upravnih enot ali 10 plemen na podlagi enotnega kriterija, teritorialnega kriterija. Vsakemu en del morja, vsakemu en del zaledja, vsakemu en del urbanega okolja. 10 enakovrednih teritorialnih enot in to je bila pravzaprav baza za enakost. Sam se namreč mnenja, da enaki ne moremo biti samo po človekovih pravicah, samo kot posamezniki, ampak smo lahko enaki ali enakovredni, ukolikor smo pripadniki enakovredne skupnosti. V Evropi ni enakovrednih skupnosti. Slovenci enostavno nimamo takega glasu v Evropi, kot ga imajo Nemci ali Francozi. Zato kot predlog k novi evropski ustavi, sedaj je tudi teritorialna razdelitev in sicer teritorialna razdelitev na podlagi enakih kriterijev, ki nam bodo omogočili enako vsakega posameznika in vsake skupnosti. Hvala. Zahvaljujem se strateško naravnanju referatu dr. Darce, pred seboj imamo pa še en strateški referat, in sicer referat globalizem in prednosti superinteligence za Republiko Slovenijo, ki nam bo predstavil dr. Matjaž. Spoštovani organizatorji, hvala za vabilo, spoštovani prisotni. Velika čast mi je, da nastopim pred vami, velikani slovenske družbe, intelektualne strokovne. In še posebej zato, ker sem trdi inženir. Večinoma ste za moje predavanja imeli skozi drugo nekod. In kar je meni posebej zanimivo, to, da so nekatera spoznanja na moj način preko umetne inteligence zelo skladna z vašimi. To pomeni, da najbrž resnično držijo. Kaj je to superinteligenca, bom prikazal na primeru šaha. Tukaj imamo letnice, tukaj je leto 2000, tukaj imamo moč igranja v šahu in ta prednica nakazuje, kako je z leti rasla moč računalniških programov v šahu. Vidite, da je kar solidna prednica. Okrog leta 2000 so začeli računalniški programi premagovati človeka, ampak potem je šel razvoj pa kar naprej. Danes tega ni več zanimiva med računalniškim programom in med človekom, če človek ne dobi bistvene prednosti. No, v tem pojavu rečemo superinteligenca in se dogaja pač na vseh področjih človeškega delovanja. Recimo v boju so zmagali lansko leto, leto so pokro, leta 2012 so zmagali Jeopardyju. In če pogledate recimo samovozeča vozila, če bi dali ta hit samovozeča vozila, kakršna so v Slovenijo, bi bo naslednji 10 tak manj. Zato, kar je ker so ti sistemi že toliko bolj hvalni. Hkrati je pa te tudi neverjetna moč. Strokovnjaki to moč primerjajo z močjo jedrskih bomb. In dve leti nazaj se je v svetu pojavilo gibanje teh mislecev, Maska, Gatesa, Hawkinga in oni trdijo, da je nevarnost, da se ta moč preobrne v napačno smer. Smer, ki je uničila človeštvo. In če pogledamo, če pogledamo napoved, ki so jo strokovnjaki za to področje naredili in se najde v Wikipediji, do leta 2100 je verjetnost, da bo človeška civilizacija izumrla kar 19%. Meni osebno se mi zdi nekoliko velika, ampak zanimiva je ta struktura nevarnosti. Na prvem mestu so molekularna onama in podobne orožja in orodja, ki bi, ko bi ušla v nadzor, lahko naredila to tragično zgodbo. Potem je superinteligenca in potem so vojne, na primer jedrske vojne. Na to sledijo bolezni in vse ostalo.
Ali to popolnoma drži, ali delno drži, najbrž je nekaj resnice v tem. Niso pa ti problemi edini. Če pogledamo nekoliko bolj dolgoročne probleme, recimo demografske, vidimo, tako je nam veliko povezano z dogajanji v Sloveniji. Tale skrombec predstavlja svetovno populacijo. In ta modra, vidite Evropa, predstavlja delež evropske populacije v svetu. Leta 1950 je bilo skoraj 12% Evropejcev. Leta 2015 10% in leta 2100 nas bo manj kot 6%. Ali domnevate, da bo Evropa takrat 6% res ena najpomembnejših v svetu? Ali bomo pa morda postali irelevantni, če bomo pustili, da se to dogaja kar naprej, ne da bi nekako skušali odkriti pametne rešitve? In od teh analiz, ki jih je bistveno več, kot jih imam prst prikazati, pridemo do naslednjih zaključkov. Ta demografski pritisk bo ogromen. Ne gre samo za to, da nas bo 6%. Ampak vidite, približno pol sveta bo živelo v Aziji, pol sveta bo živelo v Afriki, Evropa, Amerika bo pa tisti krpli na toti. Ne? In tu bo treba najti primerne rešitve. Pa ne samo to, Slovenija pa Evropa bi izumrli tako, tako sami od sebe. Če postavimo vse Slovence na en otok, bi izumrli v 20 generacijah. Pač to je enostavno izračun, ne? Z rodnosti 1,5 na drugega ni. Tista rodnost, ki še drži, je 2,1, oziroma trajnostna rodnost, no pa če tudi je nekaj manjše, recimo 1,9, je tudi še obliko. Ampak z rodnosti 1,5, če ne bomo nič spremenili, bomo izginili, jaz ne bo več čez 10-20 generacij. Temu reče evropska in pa slovenska zima in tudi v Evropi se dogaja. Poljaki, Romuni, Mađari, njih je 2 milijona povprečja manj, kot jih je bilo največ. Recimo Ukrajincev 9 milijonov manj. To so brezljive številke, ki ne vem, zakaj ne najdejo prostora v slovenskih medijih. In tukaj ne gre samo za genetsko izumrtje, gre tudi za izumrtje v smislu civilizacije. Poglede, če evropska civilizacija izumre, kaj to pomeni za svet? Meni se zdi, da bi bila to grozljivka. In zanimivo je to, ne, da obstajajo precej preprosti in niti ne pretirano dragi ukrepi, ki bi jih lahko slovenska politika uvedla, če bi hotela. In zakaj pa tega ne naredi? Zakaj recimo kot organizatorji 10-letne slovenske demografske konference stežka najdemo, zelo sogovornike na ministrstvih, v vrhovih, ne vem. Mislim pa, da če bi se zavedali tega problema, bi se rešitve našli. Mogoče bo kdo dejal, da tu lahko sklepamo, da je treba postaviti bodečo žico na mejah. To je treba vprašati varnostne strokovnjake. Ne? Moje resor je tole in o tem si upam nekaj reči. Zdaj, kaj pa lahko tu sklepamo za Slovenijo in Evropo? Kje so tiste nevarnosti, ki se jih moramo nekako obati in se jih izogniti? Zanimivo je, da se izkaže, da je hiperglobalizem ena izmed zelo velikih nevarnosti. Tega se sam nisem zavedal do 2 leti nazaj, ko so začeli govoriti o nevarnosti superinteligence in so študirali, pod kakšnimi pogoji bi bila superinteligenca lahko nevarna človeštvo. In ena ključna komponenta je, da imamo eno globalno vas, eno globalno inteligenco, pa seveda še nekaj drugih teh atributov, takrat bi se lahko zgodil ta neprijetni črni scenarij. Seveda, moramo izpolniti vse te pogoje, ampak ta je iznenadoma prišel kot eno izmed pomembnih. Kaj ta globalizem, to se pravi hiperglobalizem, nima, ja, odkot prihaja? Ja, če pogledamo Marksa, on je pred 170 leti napisal, ne, da bo kapital z veliko začetnico silil v to smer. In presenetljivo je to, ne, da če pogledate nekoga pravzaprav zavrženega uma, ne, pa nekakaj sovraženega uma, da je to on že takrat videl, kar se nam zdaj še to nakazuje. Če pogledamo, kaj se dogaja pri masovnih medijih, moram reči, da ta razkorak med stroko, kot jo mi poznamo, ugotavljamo, študiramo, analiziramo, in pa med mediji, ta razkorak kar raste z leta leto. In je, ni videti razloga, zakaj temu tako. Kot bi se mediji šli eno propagando v stilu, recimo, Titove Jugoslavije. Nerazumljivo. In te forsirajo globalnost. Mogoče so krive globalne elite, lastniki medijev, ki vejo, da služijo več denarja, več kapitala, če se te meje podre. Razumem dobro tega. Ampak kar je pa še očitno, pa to, da ljudske mase podlegajo tej ideologiji.
če dovolj časa govoriš eno in isto, ne, potem tudi ljudske mase začnejo kar to, kar to ponavljati. In ko govorimo pa o globalizmu, se pravi nekoliko bolj v neki varianti, je pa treba povedati, da globalizem pa ima pa ogromno pozitivni komponent. Znanost, tehnologija, znanja, to se vse širja, ne, in čim manj meja je pri pritoku, da je toliko bolje. Zdaj, treba se zavedati, da so samo nekatere komponente globalizem, tiste, ki lahko pripeljajo do res neprijetnih dogodkov. In če gledamo te globalne sporazume, ki jih sprejemajo, evropski politiki, šokirano opazite, da so to noter neki nadnacionalni mehanizmi, ki so ne samo nad slovenskimi, ampak tudi nad evropskimi. In se vprašate, ali gremo res v tisto najbolj nevarno smer, ne da bi se zavedali pravzaprav, kaj nam grozi. Ti pritiski so seveda potem na suverenost, pravice delavcev, ljudi, kulturo, multikulturalnost, civiliziranost, jezik, recimo jezik. Se zdaj ni nobene države, ki bi rekla v Sloveniji, pa zdaj ne smete več govoriti slovensko, zunanje, ne, ki bi rekla, ampak morate govoriti angliško. Ta pritisk prihaja preko ljudskih mas. Ljudske mase so tako indoktrinirane, da znotraj Slovenije same pritiskajo na to, da treba slovenščino zmanjšati. V medijih in tako dalje, kjerkoli. Ampak ko se tega pojava zavedamo, da bo to ostalen pritisk, ki bo rastel tako kot demografski, ne, potem morda lahko lažje ukrepamo. No? Konec konca tudi izumiranje ni tako nepomembno, ker če bomo Slovenci izginili, ne, potem nas ne bo več. Če se skozi ta zorni kot ozrete na federalizacijo Evrope, recimo Brexit, kolegi iz Britanije so mi 10 let govorili, da bo Britanija stopila takrat, ko se bo ponotil bančni sistem, kot kolegi računalničari, ne, ker so sam računalničari. In presenetljivo, ne, evropski politiki, kot da tega smo ne bi videli ali pa ne bi poštevali, ne vemo, sam ne vem, zakaj. Ampak so šli naprej, so šli s to federalizacijo, ne glede na vse te vsata okrozorila in se je zgodil Brexit, ki pa seveda ne vem, da bi ljudem kakšno pozitivno komponento, razen za Britanijo. In če pogledate razprodajo podjetij, s profesor Metzingerjem so nekajkrat sodelovali na temo, pri analizah on ekonomske, jaz z tega zornega kota, ampak samo pri Heliosu je šlo 200 milijonov iz Slovenije. Smo pri enem podjetju. Prodali smo pa več kot 10 podjetij, se prav se pogovarjamo o milijardah, in zakaj se to zgodi, ne vem, ne najdem pametne razlage. Ampak na koncu bi se vprašal tole. Govorili smo nekaj kritika, kaj so vse nevarnosti, ki se moramo razvivati, kaj je nekaj vse problematičnega. Ne? Ampak v resnici je bodočnost za nas ronata. Ne? Superinteligenca, znanost, robotika, tehnologija, to so stvari, ki bodo, superinteligenca bo zašla predvidoma 20-30 letih. Če bomo uspeli stroko, znanje, te misli, ki smo jih srečali tudi danes v tem kritičnem posvetovanju, nekako prenesti v odločanje na politiko, če bomo uspeli preko medijev to plasirati, ne, potem je pred nami seveda čisto nekaj drugega, nekaj sanje, nekaj ne. To, kar si danes komaj predstavljamo, da je mogoče čez 20 leta, ne, se bo po vseh napovedih zgodilo. Če pogledate vse te krivulje, ne, če le ne pademo v eno izmed tih čelih spotama, če bomo le dali pamet in stroki, razvira, da bo sigurno takrat že kaj nauka. No, s tem smo dopodanski del izčrpali pri predstavljenem referatu, se pravi, da imamo še pol ure časa za splošno razpravo po vseh referatih. Lahko se prijavi kdorkor, samo bi prosil, da pride tukaj, kjer je rač, kjer ne bo skoraj nihče slišal. Prosim. Da ko govorimo o prihodnosti in sicer o slovenski prihodnosti,
vse do zadnjega referata besede jezik nisem slišal. Jezik je verjetno tisto, zaradi katerega smo mi napisali doslej vse nacionalne programe. In torej tudi, če govorimo o rimski vojki, bo verjetno jezik tisti, ki bo temelj naše suverenosti in oziroma bolj temelj naše identitete, bi rekel. In brez identitete pa seveda ni suverenosti, ampak to boste drugi bolje vedeli. In predvsej govorimo danes o, oziroma smo poslušali o evropski integraciji, o tem, kakšna je bila Evropska unija v prihodnosti. Manj sem pa morda vsaj jaz razumel tega, kakšno je naše mesto v tej evropski skupnosti. In kot prvo, in to pravzaprav se ponavljam zdaj že samega sebe, da če hočemo biti del te evropske skupnosti, moramo sploh obstajati. Obstajati pa moramo, obstajati pa verjetno bomo samo, če bomo imeli svoj jezik. In mislim, da bi naša država, ne, morala nekoliko več podarka ponuditi prav jeziku. In to, kar je bilo zdaj v zadnjem referatu omenjeno dr. Gamsa, da kar nekako iz ljudstva ven prihaja, da manj slovenščine, več angleščine, to je krvavo res. In to nekatere moti večino, ali pa nekatere pa verjetno sploh ne. Vprašanje je, kaj s tem, kako s tem družbenim, kako to željo, bi rekel, po več angleščine, kako jo pravilno usmeriti, da to ne bo na račun slovenščine. Jaz nikako nisem ne proti angleščini, ne proti navedenemu tujemu jeziku, ampak ne zato, ne na račun tega, da bi bilo zaradi tega manj slovenščine. To je bilo nekaj misli, ki se mi verjetno zelo... Hvala lepa, kako je so smisla. Razprava teče naprej. Ja. Torej, če dovolite, bi imel samo eno vprašanje. Lansko poletje je išla neka knjiga, ki jo je napisal Park Kana. Po izvoru Inglic, živi sicer v Emiratih, potuje pa po celem svetu. In knjiga, ki jo je napisal, se imenuje Konektografija. Torej, tam so stvari, torej, ki presegajo naše pojme o globalizaciji. Pa me zanima, ali te torej planeri, ki gledate na te zadeve, upoštevate torej tiste podatke, ki so v tisti knjigi napisane. Namreč, torej ta knjiga je, rekel, super zvrščena, rekel, podatkovna baza o tem, kaj se pravzaprav zdaj dogaja v svetu. Med drugom on pravi, vlade sploh nimajo nobenega vpliva več na razvoj držav, ampak so to tisti, rekel, centri moči, to se pravi, kodr se skoncentrira predvsem finančna, torej in proizvodna moč. Torej, hvala lepa. Hvala za vprašanje, vsem malo komentar. Nikdo lahko kaj se to odgovoril. Prijave, akademika. Da bi temo dodali. Tako vas prosim na mikrofon. Eno čas. Vidik, ki se ni izpostavil, to je moralen. Zgodovino določajo bolj iracionalne sile, kakor racionalne, čeprav se zdi, da je drugače. Jaz sem pred nekaj dnevi naletel na pogovor na CNN, ki je bil zelo dolg, z nekdanjim veleposlanikom Sovjetske zveze, Američane, spomni se imena. In moram reči, da ni bilo ene besede, s katero se ne bi strinjal. Šlo je pa za vprašanje sedanje konstelacije, recimo Združene države, Velike, pa
recimo Rusija in Kitajska. In kar se meni zdelo tako prepričljivo o tem stališču, ki ga je ta politik dal, je, da je rekel, da jaz ne vem ničesar. Ko sem bil veleposlanik v Sovjetski zvezi, so me spraševali, kakšen bo razvoj, jaz sem vedno odgovoril, da ne vem. In če me zdaj vprašate, oziroma če me sprašujete, kakšen bo razvoj prihodnosti, ravno tako odgovarjam, ne vem. In se kar, zakaj ne vem? Zato, ker ne vem, kako delujejo iracionalne sile. In ne vem, kaj se da reči več. Mi lahko načrtujemo, ali Evropska unija načrtuje, kar hoče. Amerika, ki hoče držati in drži do neke mere Evropo po šahu, lahko načrtuje, kar hoče. Ampak potem pride popolnoma nepredvidena neka druga sila. Recimo trenutno vem, kakšne težave dela ta islamska država, kdo je, jo je predvidel pred 10 leti. In recimo, kakšno smer, katero smer bo šla Kitajska. Vemo, da je predsednik Chirac zelo navdušen nad kitajsko civilizacijo, ki je nekdani predsednik Hongtia in ga potem, ko ni bil več predsednik, so ga bolj subjektno sprejemali kakor prej, ker je tako navdušeno govoril, da je prihodnost sveta v kitajskih rokah. Pa, če zdaj rečemo, Kitajska nikoli ni bila tako široko okupatorska kot nekatere druge države, ki pa piše, da ne bo prihodnosti, ko bi imela več moči in tako dalje. Samo v premislek. Hvala lepa. Jaz sem popolnoma strinjam z akademikom Krašovcem, da napovedovanje je težka stvar. Eden iz znanih politikov, pa se ne spomnim, to je rekel, napovedovanje je težko, posebej napovedovanje je prihodnost. Ampak za nazaj pa lahko pogledamo. In meni se po vaših nastopih, tukaj recimo vaših, zdi, da mora pogledati, zakaj nam ni popolnoma uspelo. Zakaj te tranzicije, ki smo jo obljubljali, nismo naredili. In je očitno, tudi ne nismo naredili. Pa se vas narebe razumeti. Tako da jaz mislim, za nazaj se bi da ugotavljati, ali si to želimo, ali si ne želimo. Pa bomo pol delali program za naprej na osnovi tega, kar se bomo naučili. Hvala lepa, to predsednik Boris Nemec, Forum za Goriško. Torej, v Evropi je 500 milijonov ljudi in jaz sem pogrešil seveda njihov pogled, kje njih vnišče. Predvsem gre za decentralizacijo. Evropa in tudi država se vedno bolj centralizirajo, na drugi strani pa imamo internet, vse možnosti informatike, da bi ti ljudje več odločili. Se pravi, če ne gremo v decentralizacijo, k človeku, socializem s človeškim obrazom, če ne gremo k njemu, potem smo zgrešili. Potem seveda populisti se zapirajo v nacionalne države. Medije so seveda prevzeli kapital, ki ima popolnoma svoje interese sledi. Ljudje potem postavljajo Facebook, internet in podobno in ni kanalizirano v izgradnju Evrope, boljšega sveta za vse nas. Druga zadeva, davčni sistem. Zadnje smo ga v Sloveniji spremenili, evropeizirali za časa vnuk. Evropski davčni sistem je popolnoma zgrešen, prilagojen za zaprte ekonomije, nacionalne ekonomije. Glede,
41% davčna lestvica obdavčuje tistega, ki ima 2000 evrov plače regularne. Vsi tisti, ki imajo 100 tisoče, milijone, plačajo mnogo niže davke. Mi smo vse čase bajuka vrgli iz dohodnine, iz dohodka, iz dividendov, kapitala, osebno dohodka dohodnine, kot oseba. In zdaj seveda prijem, da kar je gospod Darvec povedal, ne, kar je gospod Gams povedal, izumirali. A veste, Italijani so izračunali, da danes stane novorjenec, ki ga spremenimo v davkoplačevalca v 25 letih, 330 tisoč evrov, pol državo približno, pol pa družino. Razlog je zelo zanimiran tu. Mi smo ti za davkoplačevalca, ki bi moral producirati največ otrok, najbolj obdavčeni od vseh. Se pravi, spremeniti davčni sistem popolnoma drugače, ker posledica tega davčnega sistema je, da so bogati vedno bolj bogati, zato ker so vedno manj obdavčeni, revni so pa vedno bolj obdavčeni. Torej, spremeniti davčni sistem, verjetno je grozno težko. Se odpovedati po oblasti v korist množic, da decentralizacijo je verjetno tudi grozno težko. Tu jaz ne vidim seveda v tej ljubljanski inicijativi in v tej ustavi eno priložnost, da te dve stvari nakažem. To, ki je moj skromni prispevek k temu, seveda veliko več bi lahko povedal zlasti v davčnih sistemih, ki jih katerim se veliko ukvarjam. Hvala lepa. Hvala lepa. Še do prosim. Da sem Boga spregledal možno. Če ne, pač lahko malo prej zaključno, to pomeni, da bomo imel malo več odmora, malo več časa za pasilo. Vse, ki žal akademija nima sredstv, izveseljava se potem, da bo se da te sredstvo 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 sredstv